En lep pozdrav vsem skupaj. Danes smo 10. aprila, ura je 4 in pa minuta. Pričenjamo 12. redno sejo mestnega sveta, mestne občine Kranj. Smo v sobi številka 16. Edino opravičilo za danes, ki ga imamo, je Tomaž Ogris. Od novinarjev je pa svojo prisotnost najavil Simon Šubic in pa Roman Repnik iz Dnevnika. Najprej seveda vašo prisotnost, tako da prosim, kar pritisnite gumb za vašo prisotnost. Malo bomo še počakali. 25, v redu. Ok, hvala lepa. 25 prisotnih, kar ugotavljam, da je mestni svet sklepčen. Prvo zadevo, ki jo imamo, v skladu s sprejetim sklepom, bodo seje mestnega sveta od sedaj naprej zvočno slikovno posnete. Opozarjam vas samo na vašo odgovornost, da v svojih predstavitvah, razpravah in pojasnilnih ne navajate varovanih osebnih podatkov. Naslednja zadeva, včeraj smo vam po elektronski pošti poslali vabilo k brezplačni pridobitvi kartice mestne občine Kranj Ceker. Lahko danes se oglasite med 15. in 17. uro pri pisarni 107A, to je priključil dol, ali pa seveda katerikoli dan v času uradnih ur, pa jo boste potem kmalo dobili. Ok, zdaj gremo pa na samo sejo. Dobili ste nekaj gradiva na mizo in sicer poročilo izvršiti sklepov 11. seje mestnega sveta. Potem seznam sklepov komisij za to sejo z vsemi pripombami. Sosvet za krajevne skupnosti je gradivo obravnava na svoji 11. seji dne 8.4.24. Ni imel pripomb razen 8. točke. Gre za odlok o spremembah odloka o določitvi števila članov svetov krajevnih skupnosti in volilnih enot za volitve članov svetov krajevnih skupnosti v mestni občini Kranj in se zaradi pripomb sosveta za krajevne skupnosti točka omakne z dnevnega reda in logično ostale točke se preštevilčijo. Torej, da še enkrat ponavljam, točka 8 se omakne z dnevnega reda, ostalo se preštevilči. Poleg tega ste na mizo dobili tudi dopolnitev predloga pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov mestnega sveta mestne občine Kranj. Prav tako ste dobili tudi dopolnitev predloga poslovnih rezultatov javnih zavodov mestne občine Kranj. In pa z dodatnim gradivom sta bili posredovani točki premoženjska zadeva A, prerazporeditev proračunskih sredstev april 24 in potrditev elaborata oblikovanju cene izvajanja storitev obvezne občinske gospodarske javne službe zbiranja odpadnih nagrobnih sveč na območju mestne občine Kranj, občine Jezersko, Preddvor in Šenčur, za katere predlagam, da se uvrstita na dnevni red in to se pravi pod točka najprej premoženjska zadeva E in pa potrditev elaborata, zato dajem na glasovanje naslednje sklepa. Na dnevni red se kot točka 3F premoženjska zadeva uvrsti prerazporeditev proračunskih sredstev april 24 in pa točka 2 na dnevni red se kot nova 7. točka uvrsti potrditev elaborata oblikovanja cene izvajanja storitev obvezne občinske gospodarske javne službe zbiranja odpadnih nagrobnih sveč na območju mestne občine Kranj, občine Jezersko, Preddvor in pa Šenčur. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa, 27 za, nihče proti, soglasno sprejeto, hvala vsem. Torej ugotavljam, da je sprejeto. Mestni svet obveščen, da bom v skladu s 3. točko 129. člena poslovnika, ukolikor ne bo vsebinskih pripomb, predlagal sprejem 6. točke odloka o spremembi odloka o odvajanju in čiščenju komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj, gre za osnutek, po skrajšanem postopku predlagal, da se sprejme. Ok, to je samo obvestilo. Zdaj pa odpiram razpravo na dnevni red, prosim. Ni v redu, potem to zaključujem in dajem v potrditev naslednji dnevni red, torej preštevilči se, da se točka 7, točka 3F se uvrsti in skupaj imamo 12 točk današnje seje. Vašo prisotnost, prosim, in potem glasujem v dnevnem redu.
28 prisotnih, prosim, če lahko glasujete o dnevnem redu. Hvala lepa. 28 za, nihče proti, ugotavljam, da je soglasno sprejeto. V redu, točka 1, potrditev zapisnika 11. seje in prve dopisne seje mestnega sveta mestne občine Kranj ter poročila o izvršitvi sklepov. Zaradi odsotnosti direktorja občinske uprave bo poročilo o izvršitvi sklepov podal Mirko Tavčar. Mirko, prosim. Dela. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki in ostali prisotni, prav lep pozdrav v mojem imenu. Vsi sprejeti sklepi na 11. redni seji mestnega sveta mestne občine Kranj 14.2.2024 in prvi dopisne seje od 27.-28.3. so realizirani z izjemo sklepa sprejetega pod 8. točko odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o pravilih cestnega prometa v mestni občini Kranj. Osnutek odlok bo v drugi obravnavi na eni prihodnih sej. Hvala. Mirko, hvala lepa. Odpiram razpravo. Ni razprave, torej potem sprejemamo, dajem na glasovanje dva sklepa in sicer, da se potrdi zapisnik 11. seje z dne 14.2. in poročilo o izvršitvi sklepov in pa zapisnik prve dopisne seje z dne 27.-28. marca ter poročilo o izvršitvi teh sklepov. Vašo prisotnost, prosim. Prosim, če glasujete. Hvala lepa. 29 za, nihče proti. Ugotavljam, da sta tudi ta dva sklepa soglasno sprejeta. Gremo naprej. Točka 2. Kadrovske zadeve. A. Imenovanje direktorja javnega zavoda gasilsko-reševalne službe Kranj. Poročevalec bo vodil oddelka za splošne in tehnične zadeve. Vid Krčmar. Vid, prosim. Hvala lepa za besedo. Prej lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Direktorju gasilsko-reševalne službe Kranj poteče mandat 19. maja 2024. Zaradi tega smo v mesecu februarju začeli s postopkom izbire novega kandidata oziroma za direktorja gasilsko-reševalne službe. Na razpis, ki je bil objavljen v mesecu februarju, so prijavili trije kandidati in sicer Matej Kejžar, Tomaš Krišel in Tomaš Vilfan. Komisija je izbrala izmed treh kandidatov kandidata Tomaža Vilfana, ker ima največ točk in za tega predlagamo mestnemu svetu sklep, da se Tomaš Vilfan imenuje za direktora gasilske reševalne službe Kranj za mandatno obdobje 4 let. Hvala. Hvala, Vid. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja so se s tem predlogom seznanili. Odpiram razpravo. Ni razprave, potem gremo kar na glasovanje. Vašo prisotnost, prosim. Glasujemo, da se Tomaž Vilfan imenuje za direktorja javnega zavoda gasilsko-reševalna služba Kranj za mandatno obdobje 4 let. 26, če kdo mogoče ni pritisnil, prej nas je bilo malo več. Ok, hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete v tem predlogu. Hvala lepa. Super, 28 za. Glede na to, da so bili res gasilci lepo vodeni, prejšnjih 4 letih je bilo tudi za pričakovati. Torej, čestitke direktorju in pa hvala lepa tudi vam za glasovanje. Gremo na točko 3. Tukaj jih imamo malo več. Glede na odsotnost Mateje Koprivec, vodje oddelka za pravne in kadrovske zadeve, bo o tem poročal Klemen Kastelic. Začnemo najprej s točko A. Klemen, prosim. Hvala lepa za besedo. Okay. Točka 3a. Predlaga se izbris zaznambe javnega dobra na nepremičnini v katastrski občini Stražišče, parcela 1258/9. V naravi predmetna nepremičnina ne predstavlja grajenega javnega dobra, predhodno je bilo tudi odmerjeno, tako da se predlaga izuzem iz javne rabe, pa kasneje tudi pri točki 3D se uvršča v načrt razpolaganja. V vseh primerih, se pravi pri pomoženskih zadevah, smo pridobili tudi že pozitivna mnenja krajevnih skupnosti. To je za točko 3a.
Hvala lepa. Torej, gremo vsako posebej glasovati. Ja, ja, seveda. Torej, što je tam nasprot Baumeksa, nasprot Puškarne. Saša, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav sem skupaj. Zdaj jaz bi najprej župan pokazala tole, če vidite razliko med to sliko in to sliko. Ta slika je bila v gradivu, ta je pa iz katastra. Zdaj jaz sprašujem pripravljalce, a ne, kar pri naslednjih točkah imamo vedno podčrtane oziroma kjer del je tisti, ki se izbriše oziroma se prodaja kakorkoli. V glavnem tukaj jaz sem pač mogla jeti v javno dostopni kataster, da sem tole si ven sprintala, ker v gradivu je bilo samo tole. Ne. Zdaj, kar se tiče tegale izbrisa oziroma tegale zemljišča tukaj, mene zanima, da se slučajno ne bo zgodilo, ker ta pot je javna pot. In me skrbi, da se ne bi slučajno to zgodilo, da potem, ko se bo to zgodilo, ko bo to potrjeno na mestnem svetu, ta pot ne bo več prihodna. To bi želela imeti odgovor in pa garancijo, da se to ne bo zgodilo. In pa v prihodnje bi prosila pač pripravljalce, da se potrudijo pri vseh skicah enako. Hvala lepa, bo Klemen kar odgovoril. Ja, hvala za besedo. Tukaj se moram jaz upravičati, ker sem jaz črn sken pač poslov naprej službi, se pa pri točki 3D je pa barna skica, tako da tukaj se res upravičujem jaz osebno. Cesta tukaj je bila v bistvu urejena, urejena meje se z občinsko potjo, se pravi cesta sicer ni kategorizirana, je pa, kot ste že sama rekla, javna občinska pot, se pravi tam promet poteka naprej v gozna zemljišča, ampak cesta je bila zdaj urejena, meje so urejene, tako da je zadeva glede tega čista. In bo ostal, tako, bi ja, ostala pot prihodna se. Tako, tako. Ne bo slučajno zgodilo, da se bo zaprl. Ne, sej ta parcela, ki je predmet zdaj izuzema, se je predhodno ravno zaradi tega uredila in odparcelirala, se pravi, da ne prodajamo ali pa ne uvršamo v razpolaganje, se pravi, ceste. Tako kot tudi v točki 3B in točki 3C. Okay, hvala lepa, torej gremo na glasovanje, to je točka 3A. Vašo prisotnost, prosim. Prosim, če glasujete, izuzem o prenehanju obstoja javnega dobra na tej nepremičnini. Proti soglasno sprejeta točka 2A. Gremo na točko 2B. Klemen, prosim. Hvala lepa. Točka 3B, tukaj gre za predlagan izbris zaznambe javnega dobra v katastrski občini Zgornja Besnica, parcela 923/18. Tudi tukaj je bilo predhodno, se pravi, urejena meja ceste parcele, ustanovljena oziroma izdelana nova parcela in predmet izuzema je parcela, ki v naravi ne predstavlja kategorizirane javne ceste. Ravno tako je ta parcela potem kasneje vključena v načrt razpolaganja. Hvala. Hvala lepa. Točka 3B, odpiram razpravo. Saša, prosim. Kdaj? Ja, dejno. Okay. Hvala. Hvala. Prej sem še pozabila omeniti, da pri pripravi tega gradiva, a ne, premoženske zadeve, me zanima, če je možno, da bi v tem gradivu bilo malo bolj natančno napisano, recimo, za koga gre, ne samo tiste splošne informacije o parcelni številki in tako naprej, še kakšen drug podatek zraven. Ja, imaš prav, tudi jaz imam s tem težave, pa mi to razlagajo, tako da se bomo potrudili za naslednjo sejo, da bo malo več podatkov, da boste vedeli, kje to je. No. Hvala lepa. Hvala. Okay. Torej, gremo na to točko 3B, glasujemo, če ni druga mnenja, razprave. Ok, vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če glasujete.
Hvala. 30 za, nihče proti, torej tudi točka 2b soglasno sprejeta. Gremo na točko 3c, izbris zaznambe javnega dobra na parceli v Kranju. Prosim. Hvala lepa še enkrat za besedo. Točka 3c, predlagamo izbris zaznambe javnega dobra na nepremičnini, na dveh nepremičninah v katastrski občini KO Kranj. Gre za parceli 1013/1 in 1013/2. Gre za opuščeno poljsko pot. Pri preverbi se je ugotovilo, da vse parcele, ki tangirajo na to parcelo, imajo dostope z ostalih javnih poti, tako da se ravno tako predlaga, se pravi izvzem, kasneje pa potem tudi v točki 3 za razpolaganje. To se pravi, to je cesta proti Polici, proti Naklo, tam vidite tako. Cesto semafor za avtocesto. In pa ta pot več ne obstaja, ki je modra, ne? Ker je kolesarka ob magistralki narejena. Tok, da prambližen, veste, kje je. Bomo pa prihodnič vam to tudi napisali, kje prambližen to je. Ok, razprava za točko 2C, pardon. 3C se res, se upravičujem. Gremo na glasovanje, vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete v točki 3C. Hvala lepa, 28 za, nihče proti, ugotavljam, da je točka 3C tudi sprejeta. Ok, gremo naprej, točka 3D, načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj, dopolnitev. Prosim, Klemen. Ja, hvala lepa. Točka 3D so, se pravi, uvršenih v dopolnitev načrta razpolaganja je 6 nepremičnin. 3 so že bile pri prvih 3 izbrisih v bistvu omenjene v KO Stražišče, KO Kranj in KO Zgornja Besnica. Poleg teh so pa še v KO Primsko parcela 208/19. Tudi tukaj je bilo predhodno, se pravi, odparcelirana ali pa odmerjena cesta, tako da je predmet v bistvu razpolaganja ali pa da se v načrt v vrsti parcela, ki v naravi ne predstavlja javne kategorizirane poti in je že v uporabi pač sosednje parcele, kukor je tudi izgradivo razvidno. Potem gre za parcelo v KO Huje, to gre za parcelo 2/8, ta je gozna parcela, to parcelo je občina dobila, mislim, kupila od župnije Kranj 2 leti nazaj in je bila neka zaveza, se pravi, ker je župnija hotela to prodajati, se pravi, celotno večjo parcelo lastnikom objekta. Občina celotne parcele ni rabila, tako da po odmeri, se pravi, ta parcela 2/8 predstavlja dejansko funkcionalno zemljišče, zato se uvršča v načrt razpolaganja. Potem je pa še parcela v KO Suha 690/1. Ta parcela v naravi je predstavlja opuščeno poljsko pot, se pravi, te poljske poti ni več, vse ostale parcele imajo dostop po ostalih javno dostopnih poteh. Predhodno se bo ta parcela odparcelirala, ker je dvojna namenska raba, eno je stavbna, skrajen del je kmetijski, tako da se bo po parcelaciji se prav prodajala kot dvojno zemljišče, se prav glede na namensko rabo. Hvala lepa. Hvala lepa, torej dve novi zadevi, mislim, da če ima kdo kakšno vprašanje oziroma razpravo, odpiram, ni. Hvala lepa, torej gremo na sprejem točke 3D. Vašo prisotnost, prosim, gre za načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj za leto 2024, gre za dopolnitev 28. Hvala lepa, prosim, če glasujete v točki 3D. Hvala lepa, 30 za, nihče proti, tudi točka 3D soglasno sprejeta. Gremo na točko 3E, načrt pridobivanja nepremičnega premoženja mestne občine Kranj za leto 2024. Ja, hvala lepa še enkrat. Predlagamo v bistvu, da se v načrt pridobivanja uvrstijo zemljišča za celostno ureditev Savske ceste. Iz gradiva je tudi razviden, kjer je dve zemljišči trenutno naj bi to obsegali, se pravi 508/1 KO Drulovka, uvoz pri bivši Planiki, pa nasproti se prav za parcela 1302/1 KO Stražišče.
Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Torej, gre dol na planiki, glede na to, da bomo most premaknili malo više gor, pa ga dvignili, rabimo uvoz v planiko. Tako da tam bomo zdaj šli v razpis za izvedbo. Gradbeno dovoljenje imamo, tako da ugotavljamo prisotnost za točko 3e. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete v točki 3e. Hvala lepa. 27 za, nihče proti. Torej tudi točka 3e soglasno sprejeta. In zdaj ta nova točka, točka 3f, prerazporeditev proračunskih sredstev april 24. Brane. Brane. Lep pozdrav, tudi v mojem imenu, hvala lepa za besedo. Spoštovane svetnice in spoštovani svetniki, pred vami je gradivo oziroma predlog za nakup stavbe Blajevajsova cesta 9, poleg avtobusne postaje, gre za stavbo nekdanjega vrtca, je s pripadajočim zemljiščem seveda. Od pristojnega ministrstva za kulturo smo dobili kulturno-varstveno soglasje, da to stavbo lahko poderemo, tako da, okolikor bo seveda ta predlog sprejet, bomo to v najkrajšem možnem času tudi storili. Sicer pa ta parcela predstavlja 2959 kvadratnih metrov površine, od tega je 2079 metrov kvadratnih po namenski rabi stavbnega zemljišča, 880 kvadratnih metrov pa po namenski rabi zemljišča namenjenega parkom. Za ta sklep pa prerazporediti ne bo imel dodatnih finančnih posledic za proračun, saj gre le za prerazporedjenje pravic porabe v okviru sprejetega proračuna za leto 2024. Zdaj sam nakup te stavbe s pripadajočim zemljiščem je 375.800 evrov. Moramo seveda vedeti, da gre za zemljišče, ki ima velik potencial, ne nazadnje po podrobnejši namenski rabi je spada to v področje CU, srednje območje centralnih dejavnosti, kjer je možno kar nekaj stvari razvijati na tem področju, tako da seveda predlagamo, da se ta predlog spreme. Hvala lepa. Hvala, Brane. Razprava. Irena, prosim. Čak sam sekundu. Dobro. Hvala za besedo. Glede na to, da nismo še dobili točno odgovora, kaj se bo na tem zemljišču dogajalo, to pomeni, kaj bo naslednja raba tega zemljišča, ni še točnega načrta. Zdaj vidim, da se pravzaprav prerazporeja na Blajevajsov park, a ne? Me samo to zanima, ali je resnično nujno, da takoj po odkupu sledi rušenje. Jaz vem, da stavba zelo kazi mesto Kranj, ampak tudi ostali objekti v krog, tako avtobusna postaja in vse ostale stavbe niso prav, bom rekla, v ponos mestu Kranj, tako da tudi, če se ta stavba umakne, se hudo ne spremeni. Zdaj samo zato vprašam, ker tukaj ni bilo nikjer razvidno, koliko samo rušenje stane. Jaz sem malo tam ugibala, je to tistih 95 tisoč, pa dokumentacija, a ne, ker pravzaprav to gre za neke stroške, ki, če ne vemo zakaj, samo zato, da je potlej porušeno. Jaz bi sam vprašala, ne, ali je to nujno, jaz sem vsekakor zato Nova Slovenija podpira odkup te stavbe, ampak je res potrebno rušenje, ker bistveno ne bomo ozaljšali tega dela Kranja s tem, da porušimo to stavbo. Samo vprašam, no. Sej lahko me pa prepričate o obratnem, a ne, da je pač nujno rušenje in točno veste, kaj bo s tem, da bo to pač... Hvala. V redu. Hvala. Bomo še Bojana, pa če bo še kdo, pa bomo pa vse skupaj odgovorili, če se je vprašanje ponavljala. Bojan, prosim. Hvala za besedo. Prav lep pozdrav vsem svetnicam in svetnikom. Podpiram, da se to kup, ker večkrat je bilo to že izraženo na mestnem svetu, da bi se to odkupili, pa lastnik ni hotel prodati. Zdaj je volja lastnika, da se to proda, občina ima predkupno pravico, prav jo, da jo uveljavlja, je pa drug pomislek, veliko objektov smo že kupili, pa potem ne vemo, zakaj jih bomo imeli. In mene resno skrbi, da bo tudi to eden od objektov na zalogo, ki ga potem
bomo čakali 5 let, če bo kakšna evropska sredstva namenjena za to. Kranjo bo pa še naprej predstavljal sramoto, ali ga prodajemo privat investitorju, ali pa hitro z njim nekaj naredimo, ker da ga pa kupimo samo zato, da ga kupimo, pa ne imamo smisel ali ne. Če ga mislimo porušati, parcelo urediti, pa potem naprej čakati, kaj je, mislim, da ima to tudi smisel. Ne? Da pa čakamo, da se noter še naprej zbirajo noter v njemu narkomani, pa da je še naprej sramota, pa je tako gledati, zdaj se park dela, jaz sem tam tudi šel gledati, kako se to gradi dela, to je sredo povdne ta sramotno, vidiš starejše, mlajše, kako se tam predvsem otrokem, ko čakajo na avtobus, brizgajo igle, to je res sramota Kranja. Ok, se več ali manj si že sam odgovoril. Jani, prosim. Ja, dobro večer vsem svetnicam in svetnikom. Kot sledi sklep, je 95 tisoč evrov za porušitev. Mogoče ni lih direktno napisana porušitev, ampak piše priprava zemljišča v višini 95 tisoč evrov. Gre pa za to, da bomo, ker trenutno gradimo Blajvajsov park, da se tudi na ta del razširi Blajvajsov park, torej tudi tam, ko se podere vilo, se razširi tudi park. Ideja pa je, da se prijavljeni projekt Blajvajsega parka, ki je sofinanciran z evropskimi sredstvi, vključi tudi ta del, kjer kupujemo, torej v evropski projekt vključujemo tudi nakup in razširitev in ureditev celotnega področja. In če dopolnim pogoje, da v bistvu naredimo park, da to porušimo in da to ostane najmanj 5 let park. Tako da v naslednjem mandatu bomo verjetno razmišljali, kaj bomo s tem. Vlasta. Hvala za besedo, lep pozdrav sem. Torej, če prav razumem, je ta obstoječa stavba v tako slabotnem stanju, da sanacija stavbe ne pride v poštev. Mimo grede, tam je bil moj vrtec, ne, tu go vidmar. Lepi spomini. Notranja oprema še vedno zelo lepa, vendar verjetno ne bi zdržala sanacije. Zanima me, ali predvidevate zgradnjo potem kakšnega spremljevalnega objekta, ki bi služil obstoječemu oziroma novo nastajajočemu Blajvajsovemu parku, to pomeni kakšen paviljon ali kakšno kavarnico, kakšne toalete, skratka za ljudi, ki bodo v parku se igrali, sprehajali, družili, ali je to v načrtu morda v naslednjih parih letih ali bo to prazen prostor potem, ko ruševine odstranijo. Hvala. Andreja, prosim. Ja, pozdravljen župan in vsi ostali kolegi in kolegice. Se bom kar navezala na Vlasto, sem mislila že, da mi bo ona idejo zdaj vzela, ker vem, da je že dostikrat o tem govorila. Namreč, glejte, Kranju manjka, to že leta in leta govorimo, koncertna dvorana. A ne bi bilo lepo, če bi imeli Blajvajsov park, pa eno lepo koncertno dvorano tam na tistem mestu, kjer je zdaj ta vrtec, ki se ga tudi jaz spomnim kot otrok. In bi bilo res škoda zdaj, da bi tam bil samo park na enem takem elitnem mestu. Dajmo malo razmišljati, malo bolj ambiciozno. Hvala. Hvala lepa. Igor, prosim. Hvala za besedo. Če jaz zdaj prav razumem župana, je tukaj že odločeno. Nekdo se je že odločil, da za nakup in ureditev tega želi evropska sredstva, pogoj za to pa je, da se objekt zruši. Jaz sem vsekakor za to, da se ta objekt odkupi. Ali so evropska sredstva res toliko mikavna, da pa se odpovemo temu objektu, kot objektu pa nisem popolnoma prepričan. In vsekakor bi uveljavilo predkupno pravico, bi pa, če ne druge, to vprašanje odprl na kolegiju župana. Kolegici ste odgovorili, da obnova se ne splača, verjamem, ampak rekonstrukcija je pa še možna. Ko pa enkrat objekt odstranjen, rekonstrukcija ne bo več dovoljena, ampak bo šlo za novo gradno. In zdaj na pamet pa ne vem, kaj je po OPN-ju ali celo po OPN-ju tam dovoljeno. In po mojemu občutku bi vseeno Kranj tam potreboval neko stavbo, ker imamo ogromno stvari in potreb v tisti okolici.
Tako da, za predkupno pravico sem, za ostalo se pa dajmo saj na kolegiju župana dogovor, katere opcije obstajajo in če presodimo, da pa mogoče ni nujno to kupati iz evropskih sredstev, da je na koncu to za Kranj bolje, potem bi pa obral drugo pot. Hvala. Hvala lepa. Zdaj seveda, najprej bom tako povedal, ne, občina nima neomejeno sredstev na razpolago. Ne, in tukaj smo iskali možnost, da pridobimo evropska sredstva. Projekt še ni narejen, kaj bomo naredili. Naše razmišljanje gre v to smer, da pač pridobimo evropska sredstva in za teh 5 let naredimo park, še vedno bo stavbno zemljišče, tako da se razumemo. Istočasno, kot veste, je državni načrt, da se naredi prenova železniške postaje do leta 2030 in naša ideja je, da bi tudi premaknili dol avtobusno postajo in naredili centralni potniški terminal. Potem se tukaj sprosti, ker je zemljišče naše, razen tisto od Mercatorja, en velik prostor, v katerem potem lahko razmišljamo o koncertni dvorani. V tem trenutku tega ne moramo narediti, ker nimamo ne zadosti parkirišča, ne, ampak bo potem treba razmišljati o garažnih hiši in podobnih zadevah. Kar pa seveda zahteva rekonstrukcijo Blajvajsove pa stane ta Žagarja ceste, narediti krožišče, to, kar je v nekih načrtih, a ne, ampak dejansko mi bomo pravo sliko, zato se mi zdi najbolj pametno, da gremo za to 5-letno obdobje v park, da vidimo, kdaj, če se res, jaz verjamem, da se bo avtobusna postaja dol premaknila in potem tukaj dobimo eno res lepo zemljišče, stavbno zemljišče in se potem lahko v naslednjem mandatu s tem dejansko poigramo. Evo, toliko za začetek, se pa strinjam, Igor, da na naslednjem kolegiju, ki ga bomo imeli pred naslednjo sejo, da o tem predebatiramo, pa vam povemo vse možne variante. A ne? Ampak v tem trenutku, da bi mi šli ta objekt obnavljati, a ne? Zato pa res nimamo sredstvo. In če je Zavod za varstvo kulturne dediščine strani centrale, to se pravi ministrstvo, ugotovilo, da je v tako slabem stanju, zaradi gobe ne vem česa še, da je objekt samo za porušiti, potem dejansko bi bilo nesmotrno strani mestne uprave, pa strani tudi v svetnikov, da sprejmemo kaj karkoli drugega. Igor, prosim. Ja, sej vmes sem slišal še v županu tebe zelo pomemben podatek, da je to stavbno zemljišče. Potem seveda to mar spremeni moje razmišljanje, zato ker potem ta kvadratura lokacije namembnost tega objekta ni več tako pomembna. Hvala. Še kdo? Ne. Potem gremo kar na glasovanje. Točka 3F. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 29 za, nihče proti. Res hvala lepa. Mislim, da je to zelo pomembno zemljišče za mestno občino Kranj in hvala vsem. Gremo na točko 4, zaključni račun proračuna mestne občine Kranj za leto 2023. Mirko, prosim. Ja, leto je na okrog oziroma leto 2023 je zaključeno. In v skladu z določbami zakona o javnih financah, ki določa, da župan mora občinskemu svetu do 15. aprila predložiti v obravnavo predlog zaključnega računa, je pred nami zaključni račun proračuna mestne občine Kranj za leto 2023. Gradivo je pripravljeno na podlagi navodila o pripravi zaključnega računa državnega in občinskega proračuna ter metodologije za pripravo poročila o doseženih ciljih in rezultatih neposrednih in posrednih uporabnikov občinskega proračuna in pa na podlagi priročnika za pripravo zaključnega računa občinskega proračuna, ki ga je pripravilo Ministrstvo za finance. Če pogledamo osnovne podatke splošnega dela proračuna, ugotovimo, da smo v sprejetem proračunu za leto 2023 sprejetim proračunom, v tem primeru mislim sprejeti rebalans v marcu leta 2023.
Se pravi, načrtovali smo za 72 milijonov 131 tisoč evrov prihodkov in drugih prejemkov, realizacijo ugotavljamo v višini 71 milijonov evrov. Potem so odhodki in drugi izdatki so bili predvideni v višini dobrih 89 milijonov evrov, realizacija je v višini slabih 77,4 milijona evrov. Predvidena je bila zadolžitev do višine 12 milijonov, realizirana je v višini 8 milijonov pa pol. Pa če se majhen vrnem na odhodke, vseh realiziranih odhodkov sem rekel, je bilo 77,4 milijona evrov, od tega jih je bilo v načrtu razvojnih programov realiziranih za 24,2 milijona evrov, predvidenih je bilo 31 milijonov evrov. Še podatek, da ostanek sredstev na računih proračuna konec leta je v višini 7 milijonov 190 tisoč evrov. Če na hitro pregledamo prihodke in druge prejemke skupaj z zadolževanjem, v realizaciji 79,5 milijona prihodkov skupaj z zadolževanjem vidimo, da je zadolžitev bila realizirana do višine 8 milijonov pa pol, davčnih prihodkov je bilo skoraj 47,8 milijona evrov, nedavčnih za nekaj manj kot 10 milijonov, kapitalskih nekaj manj kot 2 milijona pa pol in pa transfernih prihodkov dobrih 10 milijonov evrov. Med davčnimi prihodki jasno je največji znesek predstavlja prihodek iz naslova dohodnine v višini 35,4 milijona evrov. Nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča je bilo realiziranega v višini dobrih 9 milijonov evrov in pa davka na promet nepremičnin dobrih 1,5 milijona evrov. Med nedavčnimi prihodki, ki so bili realizirani nekaj manj kot 10 milijonov evrov, je največji delež od najemnine komunalne infrastrukture. Ta je bila realizirana v višini nekaj manj kot 3,8 milijona evrov. Komunalnega prispevka je bilo realiziranega za nekaj manj kot 1 milijon 400 tisoč evrov in pa najemnina za stanovanja dober 1 milijon 100 tisoč evrov. Kapitalski prihodki v višini 2,4 milijona evrov so bili realizirani od prodaje stavbnih, predvsem od prodaje stavbnih zemljišč. Transferni prihodki je pa iz proračuna EU dobrih 5 milijonov evrov, iz državnega proračuna dobrih 4 milijone pa pol evrov, iz proračunov drugih občin 660 tisoč evrov, iz javnih skladov pa realizacije praktično skoraj ni bilo. Med odhodki smo realizirali za dobrih 21,6 milijona tekočih odhodkov, 29,3 milijona evrov je bilo tekočih transferov, za 19 milijonov pa pol skoraj je bilo investicijskih odhodkov in pa investicijskih transferov za dobre 4 milijone. Odplačila dolga v letu 2032 je bilo za dobre 2 milijona 900 tisoč evrov. Če te odhodke pogledamo majhen drugač, pa jih razdelimo v dva dela, v del, ki je vključen v načrt razvojnih programov, se pravi realiziran načrt razvojnih programov, vidimo, da je realizacija teh investicijskih projektov dosežena v višini 24,2 milijona evrov, planirali smo jo 31 milijonov evrov. Realizacija tekočih odhodkov in tekočih transferov je pa realizirana v višini 53,1 milijona evra, planirali smo jo dobrih 58 milijonov evrov. Skupaj je bila je indeks realizacije odhodkov 94.
Največji realizirani projekti so tukaj napisan, največji, zneskovno največji projekt je bil projekt kolesarske povezave v Kranju 7-12, gre za most čez Savo, potem zmanjšanje emisij v prometu, predvsem nakup e-avtobusov, energetska sanacija občinskih objektov, nakup prostorov v zdravstvenem domu, projekt trajnostne mobilnosti in tako naprej. In če zaključim, za zadolženosti v mestne občine Kranj, povedal sem, da smo se zadolžili v višini 8,5 milijona evrov, da je stanje dolgoročnih kreditov na dan 31.12., se pravi stanje glavnic, je 30 milijonov 400 tisoč evrov, kar pomeni 554 evrov na prebivalca Kranja. Če štejemo, da je prebivalce v Kranju 54.889, toliko nam jih namreč država priznava izračunu primerne porabe. Toliko z moje strani za uvod, če bo kakšno vprašanje, bomo poskušali odgovoriti. Hvala. Hvala, Mirko, odpiram razpravo. Ni, torej, Mirko. O, pardon, Igor. Ja. Zdaj, te številke smo si na hitro še enkrat pogledali, zgradiva je bilo lahko razvrče mrsikej. Zdaj, ta realizacija, ne, je mehna, po moji oceni, pri investicijah, pa me zanima, kaj so glavni razlogi, ne. Mislim, da je na investicijah smo bili 86,8% naj bila realizacija. A ne, zdaj, če gledamo materialne stroške, plače, transferje zavodom, to ni neki zelo odvisno od dela občine. To pač je treba dati, tako je, po zakonu. Ne. Tisto, po čemer se po mojem meri uspešnost neke občine, so investicije. Kakšen delež sredstev investicije v proračun in seveda, koliko se tega realizira. Seveda obstajajo za to nerealizacije objektivni in subjektivni razlogi, pa bi vsem prosim slišal, kaj so bili največji, ker zdaj, če se malo pohecam, ne, mi v neki točki naprej sprejemamo kriterije za redno delovno uspešnost ravnatelja oziroma direktorja. In če bi nek ravnatelj 86,8% realizacijo plana naredil, bi dobil samo 30% uspešnosti. A ne? Tako da podatek na prvi pogled ni dober, pa me zanima, kaj je razlog za to. Hvala. Mirko, šti odgovor. Drugače, jaz dobim nula uspešnosti, pa imamo tako realizacijo. Hicam se, hicam se. Pri čistih investicijah potem si pa toliko zaslužite. Ne vem, lahko nadaljujemo v hecu, lahko pa resen. Ne, sej, ta medklic moj se oprošča mi bil v hecu. Če pogledamo indeks realizacije NRP-ev, se pravi investicijskega dela proračuna, ta ga nismo imeli. Oba zboje nam je ta popravila, mislim, da je bil v letu 2014 ali pa 2015 podoben. Drugače smo zmeraj imeli bistveno nižji indeks. Razlogov za nerealizacijo, a pa razloge za nerealizacijo projektov več ali manj poznamo vsi tiste splošne, od problemov pri pridobivanju zemljišč, predvsem pa pri pridobivanju virov za te investicije. Če bi šli zdaj pogledati predpostavke pri sprejetem proračunu za leto 2023, smo načrtovali kar velik transfernih prihodkov za projekte, ki se niso realizirali. Res je, da imamo realizacijo na transfernih prihodkih zelo dobro, ampak na račun zamude države v letu 2022, ki je realizirala v letu 2023 šele določene transfere. Pa eden od razlogov so pa javna naročila, ker vsi vemo, da to je neka cokla pri investicijah v javni sferi, ker vsak ima 5 minut sajt, pa majhen vole lahko postopke precej podaljša. Hvala.
Hvala. Bojan, prosim. Hvala za besedo. Moram reči, da lanska razprava pa kritika pri zaključnem računu je bila uspešna, saj se je realizacija povečala, tako kot ste že ugotovili. Iz poročila je pa razvidno, da smo mi izreden dobri na mehkih vsebinah. Tam, ko se nekaj kup, če je treba kupiti nov avto, če je treba kupiti neki novo stavbo, prerazporeditev narediti, tam imamo realizacijo 100%. Zelo slabi smo pa pri investicijah, ki jih pa gradimo sami. Če pogledamo most, tam nedolj most ne gradimo z gradbenimi stroji, ampak sladoledno žličko. To je nedopustno, da se en takle most dela tako dolg. Žal je, da ga nismo podrli, ker bi po moje hitrejš pa cenejš imeli mnogo narjenega, kot pa imamo mi eno obnovo. Park and Drive, gledamo, koliko časa se je to vlekli, delavcev ni bilo, so prišli, so ušli. Tle mislim, da nam pa cesta Hrastje, industrijska cona, zdaj, če gledamo, stroji so gor, delavcev ni nikjer. V Kranju, kjer se delajo privatna gradbišča, delajo sobote, nedele, če gledamo temne Kranjsko iskrco, če gledamo projekt Dolnov, tam je delavcev, da mrgluli, dvigal gor, da se to res vrti pa obrača, ker pa mi delamo svojim sredstvom, pa delamo bistveno, bistveno prepočas. Zavlekla se nam je bistveno obnova ceste Staneta, šole Staneta Žagarja in tle noter nam manjka tista realizacija do 100%. Zdaj, kaj nares, da bomo drug let boljši, je pa tako, kot je že Mirko omenil, da smo slabi pri iskanju investitorjev, pri pogajanjih, tle pa mislim, da še nismo dozoreli, da bi lahko imeli boljšo realizacijo. In tle mislim, da moramo napeti za drug let vse moči, da se ta stvar zboljša, da bomo lahko rekli, da imamo pa drug let realizacijo, toliko, kar smo si zastavili. Ne. 100 ne bo nikoli, ampak bliz 100 je pa lahko. Ne. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Ne. Potem gremo na glasovanje, točka 4. In sicer zaključni račun proračuna mestne občine Kranj za leto 2023. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 30 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Mirko, hvala lepa, hvala tudi vam. In gremo na točko 5, odlok o sofinanciranju obnove nepremične kulturne dediščine v mestni občini Kranj. Gre za prvo obravnavo, torej tukaj bi prosil Markota, ne, Niko, pardon, Niko. Nika, prosim. Dobar dan. Odlok o sofinanciranju obnove nepremične kulturne dediščine v MOK sprejemamo za novo obdobje do leta 2028, ker je lani prenehal tisti, ki je veljal od leta 2021 do 2023. Na obdobja smo vezani, ker moramo za vključevanje pravnih oseb kot upravičencev upoštevati tudi uredbo Evropske komisije, ki določa pogoje in postopke za dodelitev državnih pomoči. Na njo smo tudi čakali s pripravo odloka. Odlok predvideva enkrat letno izvedbo javnega razpisa in upravičenci so lastniki in nekateri uporabniki stavb, ki so zavarovane kot kulturna dediščina. Dotacije so namenjene obnovi fasad in streh, ki gledajo proti javnim površinam. V postopku do zdaj smo dobili tudi pobudo, da bi naj se upravičenost razširi še na spominska obeležja. V proračunu za leto 2024 imamo v ta namen predvidenih 80.000 evrov. Za naslednja leta bomo, če bo odlok sprejet, pripravili NRP je pri preteklih razpisih, pa je bilo v povprečju počrpanih 80% sredstev, ki so bile v isti višini zagotovljene. Komisija za statutarno pravna vprašanja je imela nekaj tehničnih pripomb,
ki jih bomo uskladili do naslednjega branja, ukolikor te ne posegajo v člene, ki v bistvu prenašajo prenose dikcij iz nadrednih predpisov. Hvala. Hvala lepa, Nika. Odpiram razpravo. Saša, prosim. Hvala za besedo. Zdaj, jaz sicer sem bila trenutno zunaj, ne? Sej to je zdaj za tole sofinansiranje za staro mestno jedro, a ne, za stavbe, za obnovo stavb. Tako je, za obnovo stavb, ne nanaša se samo na staro mestno jedro, ampak tudi na druga zavarovanja območja. Ja. Tako je, ja. Ja, ok, hvala. Zdaj jaz bi tukaj samo vprašala, a je ta razpis gre enkrat ven, ali gre večkrat ven, ker v odloku piše, da gre razpis enkrat, potem, ko sem pa gledala na spletni strani, sta bila pa tu dva razpisa v lanskem letu zunaj. In še ti roki, a ne? Ti roki so, se mi zdijo, kar dosti kratki, a ne? Za samo izvedbo in vseh dokumentov, ki jih moraš pač predložiti in izvedbo del. Lansko leto je bil en razpis, imel pa je dve odpirani, dva roka za predložitev vlog. Pri sami vlogi se v bistvu samo namero predloži, potem se sklepa pogodbo, tako da imajo potem pa lansko leto recimo se je razpis zaključil konec avgusta, potem pa čez jesen imajo pa izvajalci in investitor možnost to izvesti. Hvala lepa. Vlasta. Vlasta sam, da Saša dam. Saša. Ja, hvala za ta odgovor. Nas je to sem prej spraševala, a ne, da tist do konca avgusta, a ne, potem je pa september, oktobra, mora biti pa že zadeva zaključena. O tem sem mislila, da so kratki roki, a ne. Zdaj ne vem, če sem prav povedala, pa vprašala, če me razumete. Včasih lahko kandidirajo tudi že z projekti, ki so jih že začeli. Čez leto. Tako da niso tako zelo obremenjeni s temi roki. Hvala. Zdaj pa res. Hvala za besedo. Vlasta. Torej, če prav razumem, ta odlok, ta razpis bo vsako leto in vsakokrat bo 80.000 evrov namenjeni za obnovo teh kulturnih spomenikov v teh letih, ko traja to razdobje. Ja, tako se predvideva. Ja. Torej, jaz to podpiram. Znesek je sicer majhen, 80.000 evrov na leto za obnovo fasade, okan in vseh stvari, ki so povezani s kulturnimi spomeniki in objekti, je hitro porabljenih po moje. Zato so najbrž tudi pogoji za ta razpisni pogoji kar dosti zahtevni. Tle sem šla brati, torej, kaj vse je treba priložiti, predložiti in tako naprej. Imaš občutek, da skor doktoriraš iz vseh teh dokumentov, ki jih moraš predložiti. Jaz podpiram odlok za razpis za kulturne objekte in spomenike, nisem pa za spominska obeležja, ker mislim, da spominska obeležja že imajo svojo finančno postavko v proračunu iz nekega drugega naslova, tako da ne gre tule za obnovo fasad in teh objektov, v katerih pač ljudje živijo oziroma so kulturni spomeniki. Omenila bi pa konkretno, recimo, zakaj sem se sploh oglasila. Ne? Bivša jugoplastika na glavnem trgu razpada fasada, zanč je en kos fasade celo odletel na tla in k sreči nikoga ni bilo spodaj, da bi ga, če bi ga zadel, bi bila pa kar huda poškodba oziroma nesreča. Mene zanima, kaj pa tam, kjer lastniki ne bodo pripravljeni ali pa se ne bojo odločili za vlogo, objekt je pa že v načetem stanju in bi ga bilo treba obnoviti. Ali boste vi take lastnike pozvali, ali bo pač objekt ostal, ali boste inšpekcijo poklicali, ker to je treba tudi ukrepati, a ne? Skratka, kako nekako motivirati lastnike, da se bodo sploh prijavili na ta razpis? Hvala lepa. Konkretno za to stavbo že 3 leta se borimo za eno osebo, ki ne želi tega, poslali smo inšpekcijo, dejansko to je vse, kar lahko naredimo.
so pa vsi lastniki razen ene osebe za to, da se čim prej ta fasada obnovi. In ga ne morete prisiliti. Žal. Namreč, tudi z inšpekcijo ne. A lahko še? Ja, seveda, seveda. Ko se je obnavljal objekt, v katerem je danes ta pizzerija, je bil podoben problem te na Prešernovi ulici. A ne, ta stavba, ta dva dela, te dve hiše, sploh tak je noter pekarija. To je samo en lastnik. Vem, da, so, da je že voda tekla skozi streho in da se je leta in leta upozarjalo lastnico, da je to potem le s pomočjo inšpekcije in pritiskov sanirala, kot je meni znano. No, tako da... Ne, ne, to je vse en lastnik, ki je vse obnovil, ne? Ampak ja. Je imel zelo velik težav, ker tukaj so bili neki dediči in ja. Še niso najdeli dediči, ampak zdaj tam imamo srečo urejena, ne? Ampak za to stavbo jugoplastike pa žal se tudi mi borimo. Uh-huh. A tudi, če jih boste recimo pozvali, zdaj le, ko bo razpis, pa ni interesen. Se jih vedno to naredimo. Ne. So se prijavili, ampak potem, ker ena oseba ne podpiše, ne morejo tega narediti. V redu. Igor. Hvala. Vlasta je veliko tega povedala, da se ne bom ponavljal. Jaz sicer moja pripomba je bolj vezana na proračun, kot pa na sam ta dokument, ki ga sprejemamo. Ampak če iz dokumenta razberemo, da je do 50% maksimalno ta dotacija sofinancirana kakorkoli in na drugi strani imamo 80 tisoč evrov, to lahko pomagamo konkretno enemu projektu. Veste, danes je, če govorimo o tej pizzeriji, to še fasade ene ne more za ta denar narediti, kaj še le streho, kaj pa okna in tako naprej. Tako da velja razmisliti in mogoče bomo, ker je to prvo branje o tem še kaj govorili, pri predlogu, v drugem branju odloka, ampak vsekakor, če imamo resen namen pomagati, uživiti mestno jedro, če imamo resen namen izboljšati podobo tam noter in s konkretnimi sredstvi pomagati, ker morate vedeti, da lastniki tam noter so v nekem težjem položaju kot drugi, zato ker je veliko stvari tam spomeniško zaščitenih. In zato ker država želi, da je nekaj zaščiteno, obesi strošek lastniku, zato da je vsem nam nekaj lepo. A ne, to ni ravno, bom rekel, privlačno za investiranje v mestno jedro. Tako da se moramo potruditi, da pomagamo tistim, ki imajo pogum in investirajo v mestno jedro in bo posledično lepo za vse nas, ki tu živimo in ki nas obiskujejo. Tako da velja, župan, razmisliti, da ne gre tako hitro ta pripomba mimo, ko se bo pripravljal naslednji proračun ali rebalans, da na tej postavki povečamo sredstva. Hvala. Hvala lepa. Andreja, prosim. Ja, hvala za besedo, župan. Podpiram obe razpravi predhodni, torej Vlaste in pa Igorja. In bi rada povedala, da na Komisiji za kulturo in šport smo tudi razpravljali o tej zadevi in enako no, smo nekako razmišljali v to smer, da bi mogoče te lastnike teh stavb, ampak to je 3674 stavb, obvestili pisno, da se pripravlja razpis. Zdaj, odgovor je bil pač, da se bo obveščalo na klasičen način, ker bi bilo sicer preveč zamudno glede javnega razpisa. Ampak vendarle, ja, jaz tudi mislim, no, da so te lastniki mogoče starejši, mogoče niti ne berejo krančanke, ne berejo spletnih strani, da bi bilo mogoče, bi se splačali te ljudi malo bolj, kako naj rečem, opolnomočiti, no, zato tudi, da se jim pomaga pri izpolnjevanju tega razpisa, da se jih na en način izbeza iz njihovih lukenc, skratka potruditi se za njih. Kranj je pač staro mesto in starih stavb je ogromno, ne samo v starem mestnem jedru, tudi recimo druge, ne, so te varovana območja. Tako, no, to bi jaz mogoče položila na srce, pa mi smo imeli še eno vprašanje in sicer v zvezi z Majdičevim mlinom. Smo prosili za eno celostno informacijo, spet vem, težav je ogromno, ampak morda, glejte, izkušnje kažejo, da če se z ljudmi nekdo pogovarja 5-krat, 10-krat, karikiram, tudi 100-krat, če nekdo se postavi v vlogo medijatorja, mogoče pa le najdemo nek skupni jezik tudi s tisto eno osebo, ki pač zdaj tisto jugoplastiko bogo, ki tam res razpada grozno, ne? Pa Majdičev mlin pa tako naprej. Jaz mislim, da potreba po eni medijaciji v takih primerih je res velika.
Hvala. Hvala lepa. Bojan, prosim. Hvala za besedo. Prav je, da se danes oglašamo, ker je prvo branje, ker pri drugem branju je treba samo za amandmaje. Potem razprave po domač povedan ni, zato se vzemimo čas. Moje mišljenje je, da 80 tisoč evrov je to bolj na simbolni ravni, ker vsak, ko se bo prijavil, maksimalno je upravičen tam nekje do 10 tisoč in nadolj. 10 tisoč evrov pa za staro mestno jedro ni nič, ker moraš ti plačati občini še za postavitev odra, za uporabo stavbnega zemljišča, klaso preobremenjenja moraš not prijeti z manjšimi tovornaki, je strošek investicije spet dražji, si omejen na zapore, si omejen na vse. Jaz bom povedal, kako imajo to urejeno v Avstriji, kjer tudi ogromno obnavljamo, pa ima isto Dunaj, isto ima Beljak, isto ima Celovec. Center so tudi imeli probleme, kako to narediti, ampak so vsakmu lastniku dovolili dvigant objekt za dve etaži. Občina jim ne da nič. Občina jim samo da pogoje, da lahko objekt dvignejo za dve etaži, noter naredijo stanovanja in se mu vsa investicija povrne. Povsod, kjer zdaj ni dvigal, pustijo noter dvigala, naredijo v modern objekt in z materiali ne šparajo. Na streho dajo najboljše materiale, najboljša okna ugradijo, fasada mora biti stara tako, kot je predpisana in investicija je pokrita. Občina tam na da drobtinc, tako kot mi, ampak da lastnikom pogoje, lastnik se pa odloč in če bo dvignil etažo, bo nekaj preftiral, bo mu investicijo pokrito, mesto je urejeno. Pri nas pa stalo 80 tisoč, lahko še 80 let dajemo po 80 tisoč, pa še zmeram Kranj ne bo urejen. Hvala. Hvala lepa, Vlasta, prosim. V zvezi z odlokom 14. člen predvideva komisijo, ki bo vodila razpis in pravi, da so člani petčlanska komisija, ki jo sestavljajo dva predstavnika ZVKDS OE Kranj, potem predstavnik Zavoda za turizem in kulturo, predstavnik sektorja za finance in pravne zadeve MOK in skrbnik oziroma skrbnica odloka. Pa me zanima, kdo to je oziroma kdo ga določi, ker sem v nadaljevanju tudi gledala, kdo je pripravljal tale odlok, pa ni nobenega imena strokovnega delavca. A je to skrbnik odloka ali bo to župan določil? Skratka, če lahko pojasnite. Za pripravo tega odloka je po dosedanji praksi za zraven skrbel služba za varstvo okolja in do zdaj tudi to bila Aleksandra Ažman. Hvala. Če ni več, gremo kar na glasovanje. To se pravi točka 5, odlok o sofinanciranju obnove nepremične kulturne dediščine. Gre za prvo obravnavo. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če glasujete. Ok, hvala lepa. Prosim, rezultat. 30 za, nihče proti. Hvala. Gremo na točko 6. Tako kot sem omenil, gre za odlok o spremembi odloka o odvajanju in čiščenju komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj. Gre za osnutek, ampak predlog bo, da ga sprejmemo po skrajšanem postopku. Pa bi kar prosil Marko, da poveš. Ja, pozdravljeni. Gre za minimalne spremembe, ki so tudi v gradivu jasno označene. Gre za spremembo 24. člena. V dveh alinejah, 15. se črta, 16. se pa dopolne. Zdaj, zakaj se to dela? Zaradi tega, da bo možnost, ali pa da ne bo karkoli sporna sklenitev neposredne pogodbe za izvajalcem javne službe, to je pa komunalo Kranj za upravljanje teh storitev. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ni. Potem gremo kar na glasovanje. Najprej dajem na glasovanje,
da se sprejme osnutek odloka o spremembi odloka o odvajanju in čiščenju komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala, 30 za, nihče proti, soglasno sprejeto. In zdaj gremo še na dva sklepa, in sicer, da se odlok o spremembi odloka o spremembi odloka o odvajanju in čiščenju komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj sprejme po skrajšanem postopku in da se predlog odloka o spremembi odloka o odvajanju in čiščenju komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj sprejme. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala. 29 za, nihče proti. Hvala, tudi to soglasno sprejeto. In gremo na točko 7, potrditev elaborata oblikovanja cene izvajanja storitev obvezne občinske gospodarske javne službe za zbiranje odpadnih nagrobnih sveč. Matija, še kle? Ti boš. Ok, v redu, zato ga nisem videl. Ja, pozdravljeni še enkrat. Se pravi, elaborat o oblikovanju cene izvajanja storitev obvezne občinske gospodarske javne službe zbiranja odpadnih nagrobnih sveč. Jaz bom zelo kratek uvod dal, bi pa pozdravil tudi kolegico iz Komunale Kranj, Simona Bergant, ki bo podala malo več informacij, predvsem pa je tudi, da poda, če bo karkoli, kakršnokoli vprašanje, mogoče bolj tehnične narave ali pa bolj detaljne informacije vam bo potem lahko tudi ona podala v sami razpravi. Zdaj, izpostavil bi, da ta potrditev elaborata ne bo v ničemer vplivala kvečjemu obratno na končno ceno uporabnikov storitev, ne, se pravi na občane. Zdaj, kvečen obratno sem pa rekel zaradi tega, ker se bo s tem povišala odkupna cena, ki jo komunala Kranj zaračunava nosilcu načrta ravnanja z odpadnimi nagrobnimi svečami. Evo, Simona, predajam besedo. Hvala. Pozdravljeni. Kot je že Marko uvodoma povedal, bi jo še enkrat podarila, da cena, ki je zračunana po tem elaboratu, nima vpliva, finančnega vpliva na nas, uporabnike same. Gre izključno za to, da moramo imeti potrjeno ceno strani občinskih svetov in sicer ceno na tono prevzetih svet strani načrtovalcev nosilca načrta. Nosilce načrta določi ministrstvo za okolje in oni so dolžni od nas prevzeti vse zbrane sveče. S tem nastajajo stroški in sicer stroški predhodnega skladiščenja odpadnih nagrobnih sveč, potem stroški prevzemanja odpadnih nagrobnih sveč, naprimer nakladanje, tehtanje in ostala opravila, stroški odvoza odpadnih nagrobnih sveč od upravljavcev pokopališč do zbirnega centra izvajalca, torej do našega pretovora, ter stroški, ki nasplošno nastajajo pri tem delu, torej stroški delavcev, materialni stroški in to je to. Zadnja potrjena cena je bila v letu 2020. Od 2020 do sedaj je inflacija bila 20-odstotna, temu primerno so rasli tudi stroški, tako da doslej je veljala cena za tono prevzetih sveč 256,03 evre na tono prevzetih sveč, sedaj pa stroškovnik nanesel na 381,55 evra na tono prevzetih sveč. Ok, hvala lepa, Simona. Dajem razpravo. Bojan. Hvala za besedo. Glede na to, da imamo danes tukaj predstavnico komunale, bi jaz prosil, če pomeni malo več o problematiki samih sveč. Koliko to dejansko te sveče obremenujejo okolje, kam jih ta trenutek dajemo in koliko jih imamo še na skladišču v Kranju. Kajti te sveče so bile
svoj čas velik problem, a so zdaj še, a se je problem rešil. Hvala. Hvala, Simona. Boš lahko ali boš pisno? Okay. Zadnji podatek, v letu 2023 je bilo zbranih 60 tisoč ali pa 61 tisoč ton sveč iz vseh pokopališč v naši okolici, kar pomeni 7 ton manj kot lansko leto. Sedaj načrtujemo, da jih bo v itak je to predračunska cena na tono zbranih sveč in mi smo nekako si dali v predpostavko, da bo konec leta 2024 nekje 60 ton sveč, v glavnem delož zbranih sveč pada, a ne? Se pravi, ljudje so ozaveščeni, tudi vidimo na grobovih je vse več sveč, ki imajo daljši rok trajanja, recimo mesečnih in tako dalje, tako da ta trend vsekakor pada. Kam jih pa voste oziroma kdo jih odkupuje pa... Pri nas so zdaj določena dva prevzemnika, to sta Interzero, pa Prons, oni pa jasno, tako kot cela Slovenija, vozijo naprej prevzemniku na Jesenice, to je pa Plastkom, edini, ki je še v Sloveniji. Ok, hvala. Še kdo? Potem gremo na sprejem točke 7, vašo prisotnost prosim. Hvala lepa, torej glasujemo o treh skupaj, o treh predlogih. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa, 26 za, eden ni glasoval, to se pravi tudi to soglasno sprejeto. Točka 8. Pravilnik o spremembah in dopolnitvah pravilnikov sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov mestnega sveta mestne občine Kranj. Gre za predlog. Katja, prosim. Ja, pozdravljeni še v mojem imenu. Predlagamo dopolnitev predloga pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnikov sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov mestnega sveta mestne občine Kranj. In sicer gre za to, da v 14. členu pravilnika, da se spreminja zagotavljanje osnovne opreme svetniškim skupinam in samostojnim svetnikom in sicer na način, da občina napisni zahtevek skrbnika sredstev svetniški skupini pa samostojnim svetnikom iz sredstev za delovanje svetniških skupin zagotavlja osnovno opremo v skladu s pravili javnega naročanja. In pa, da se tudi izrecno zapiše, da mora svetnik osnovno sredstvo vrniti v 30 dneh po prenehanju mandata svetnika, razen če je ponovno izvoljen. V bistvu s tem nekako tudi širimo oziroma natančne tudi določamo ravnanje, prevzem pa vračanje osnovnih sredstev. Ok, hvala lepa, Katja, odpiram razpravo. Irena, prosim. Ja, Komisija za finance pa premoženska vprašanja je naletela na podobno razpravo, kot smo jo imeli že na samem kolegiju in smo sprejeli sklep. Dejansko se Komisija za finance in premoženska vprašanja se je seznanila s vsebino predlaganega pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnikah o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov mestne občine Kranj. Predlog, zdaj pa predlaga, da se svetnikom, glede na to, kar smo mi slišali, kako nič pametno ni uporaba teh računalnikov, ko jih mi vrnemo, da se neki diski odstranjujejo, da potem te računalniki pogosto celo obležijo, ni neke dražbe, da vseeno predlaga, da se svetnikom po koncu mandata omogoči odkup tehnične opreme. Torej vas prosimo mestno upravo, da se pozanima, kako je to urejeno v drugih občinah, ker v nekaterih občinah, na primer v občini Cerklje, je to možno. Samo toliko, če se lahko to. Ok, bo Katja kar odgovorila.
Ja, jaz sem se pozanimala na mestni občini Maribor in pa v mestni občini Ljubljana in sicer so mi povedali, da pač ta sredstva, kar se tiče odkupa, ne, so v lasti občine, zaradi tega je pač treba uporabljati za odkup zakon o stvarnem premoženju, ki pravi, sicer to je tudi že po tej, na ta način je delovala mestna občina Kranj, ne, ampak tukaj prav, da tako opremo lahko prodamo, če je njena amortizacijska vrednost nič in pa, da je pač treba upoštevati to, da je treba tako namero v vsakem primeru objaviti. Ne. Zdaj pa, in potem je podoben princip, kot je bil že tukaj, da vkolikor se prijavi potem nekdo drug, a ne, je treba ravnati po načelu dobrega gospodarja glede javnih financ, mogoče pa več tukaj tudi, če bi me dopolnil Klemen z pravno podlago. Hvala. Zakon o, kot je že Katja povedala, zakon o stvarnem premoženju države in samopravnih lokalnih skupnosti določa način prodaje, se prav tudi med drugim te opreme. Določa v bistvu, da mora občina delovati gospodarno, kar pomeni, da če upravljavec občina v tem primeru ne potrebuje tega premoženja, gre lahko oziroma ne bi šla v prodajo. Ne vem pa, če je to v bistvu tematika, ki bi bila direktno vključena v ta pravilnik. Se pravi, zakon o stvarnem premoženju omogoča tako prodajo, tako kot je bilo pa že rečeno, se pravi, prodaja na podlagi neposredne pogodbe, ki pa določa se prav zakon, da mora biti objavljena namera. In je postopek v zakonu definiran. Ok, hvala. Sonja. Jaz se popolnoma strinjam z obema sogovornikoma, vendar mislim, da če bi zadeva šla na dražbo, ne, da bi morali svetniki oziroma tisti, ki razpolagamo s tem premoženjem, imeti predkupno pravico, da bi se to moralo nekje zapisati. Hvala. Hvala. Igor. Ja, zdaj, če smo vezani na zakon o javnem odročanju, je to zakon, nimamo se mi kaj izmišljavati, ampak meni nekaj druga, zdaj, če se že spreminja, ta pravilnik, mislim, da ne rešuje vseh. Recimo prej je rekel vaš sodelavc, da občina mora ravnati gospodarno. Jaz imam računalnik od prejšnjega mandata. Zame je dober. Uporabljam ga ta mandat. Jaz novega nisem naročil. Vendar moja sredstva, svetniška, so bila bremenjena in nekje v skladišču čaka mene računalnik, ki ga nisem naročil. Povrhu vsega pa še berem v medijih, da ima Igor dva računalnika. Se pravi, jaz mislim, da dajmo pravilnik tako rešiti, če imaš opremo in si svetnik naprej, jo lahko uporabljaš. Ko ne boš več... Se to je sprememba. Zato gremo v spremembo. Dobro, kaj to... To pomeni, da boš ta računalnik, če boš izvoljen na naslednjem mandatu, lahko še skozi vleku naprej. Dobro. Ok, to se zdaj s tem rešuje. Ok, hvala, ampak vseeno mislim, da je še neki malenkosti, ki bi jih lahko, je pa to prvo branje, če prav razumem. Spremembe. Pravilnika. Pravilnik je, ni odlok. A ja, pravilnik je. Ok, enač povama pa drugič. No tako, se to je živa materija. Ja, ok, ok. Dobro, ta del, oprostite, zato ker nisem zelo jasno... Ja, zato pa gremo v spremembo. Ej, pač. Ok. Bojan. Jaz mislim, da mi išamo fejst jabuka pa hruške. Jaz bom povedal, kako je v parlamentu, pa kako je v ostalih občinah, pa kako bi tudi mogli biti po moje prnosne. Svetniška sredstva so namenjena za delovanje svetnikov, svetniških skupin. Občina bi mogla iz občinskega denarja svetniku kupiti računalnik, telefon za nemoteno delo. Tako je tudi, ko priješ v parlament, ti dobiš telefon, računalnik. Konc mandata ga lahko odkupaš. Če je to možno v parlamentu, je to možno tudi v občin. Sredstva namenjena poslanskim skupinam so sredstva namenjeni poslanskim skupinam, sredstva namenjene občinskim skupinam so sredstva namenjene občinskim skupinam. Računalnik je pa last občine in ga konc mandata vrneš ali odkupaš. In ne mešati zdaj, da mi
da nas poseljujete, da moramo računalnike kupati iz svetniških skupin in jih potem še vračati. Vsak svetnik, ki je izvoljen, bi mogel od občine dobiti računalnik in to ne posega v fond svetniške skupine, da se zastopimo. Mi pa zajemljamo svetnikam iz fonda svetniške skupine, zakaj? Če hočemo biti moderna občina, da se danes snemamo, da se danes kažemo, da delamo moderno, da smo računalniško pismeni, nam dejte računalnik. Če pa mislite, da jih navte dal, nam pa dejte papir, pa blok, pa tamle tablo naštimemo, pa pišemo tako, kot kamen dob. Ampak to je stvar občine, kaj nam da. Kaj nam pa vi daste za delovanje svetniške skupine, pa naš problem, kaj bomo s tem denarjem delali. Eni bomo rabili za to, da se bomo promovirali v medijih, bomo dali za Gorenj glas, za to, za ta drug, eni za nekaj drugega, ampak to je stvar svetniške skupine ali pa poslanske skupine. Mi pa skozi nas poselujete, da moramo računalnike kupiti sredstev svetniških skupin. Zakaj? Upam, da sem bil dosti jasen za vse svetnike, ampak tako je tudi lahko pove kolegica, ki je v parlamentu. A so računalnike kupite iz stroška poslanske skupine? Ne. Dobite računalnik, dobite telefon. Konc mandata ga lahko odkupite ali pa vrnete. In če je to možno na državnem nivoju, mi smo pa bolj papeški od države. Upam, da sem bil dosti jasen, pa dajmo enkrat naliti čistega vina. No. Pa upam, da smo enkrat vsi notem, pa rečemo temu ne. Tako se pa pripucavamo že glih vsak mandat s temo, kam gre računalnik, pa kam ne gre. Hvala. Hvala. Jani, prosim. Ja, hvala za besedo. Vidim, da eni zamenjujejo zaposlitev v državnem zboru, ki pač terja osebo, bom rekel, 16 ur na dan z delom svetnika, ki nekaterim svetnikom vzame po moje lihto, kakor sedijo v tej dvorani na tem mestu. In pač smatram, da ta primerjava sploh niti približno ni primerna, na drugi strani pa svetniška sredstva, ki jih občina namenja za delo svetniških skupin, ta sredstva so stvar občine, se pravi občina kupi stvari na mesto vas, občina zakupuje prostor za vas, sami svetniki smo pa plačani iz sejnin. Se pravi, tisto, kar mi hočemo si kupiti, si kupimo iz sejnin, tisto, kar pa uporabimo za to, da pač delamo za mestno občino Kranj, tisto pač bo pa namenjeno iz svetniških sredstev. Tako da te primerjave, ki so bile dane, smatram, da niso primerne, in sistem, ki smo ga zdaj probali uveljaviti, je tak, da pač bo šel na roko vsem svetnikom, ker se strinjamo s tem, da tisto, da se kar naprej vzamejo sredstva, pač ni smotrno. To je bilo pač pisano v času največje težave z dobavami, pa v času, ko smo imeli seje na daljavo, spomnite se, da nekateri tudi, ki ne bi bili zelo digitalno povezani, se niso mogli vključevati v seje, zato je občina predvidevala, da bi se kupila, da bi kupili računalnike, da bi lahko vsi. Zdaj seje na daljavo so verjeten mečkan spomin na pretekle čase. Kar se tiče pa tega zamud pri dobavah, pa teh stvari ni več in lahko svetnik v kratkem času, ko si zaželi novega računalnika, ta računalnik tudi dobi. Zato je tudi smotrno, da se upošteva tako, kot je kabinet župana zdaj predvidel. Hvala lepa. Hvala lepa. Replika Bojan. Ja, prvo, Jani, mislim, da se je bil zelo žaljiv do svetnic in svetnikov, da tukaj hodimo samo na sejo, ostalo pa ne delamo. Vsak svetnik je se sam dela to, kakor se hoče angažirati. Drugo, če se gremo, uporabljaj slovničen jezik. Smatram, beseda ni slovenska, ampak je to dol nek z juga. Pa smotra, to smo imeli v vojsk vsak jutr. Kam bomo pa svoje sredstva namenili svetniki, je naš problem. In tudi ni prav, da moramo en let naprej že planirati, kaj bomo delali drug let. Mi nismo planski analitiki, mi smo tisti trenutek na vdih, zadeva se spreminja,
danes je ta medij, jutri je un medij, danes denar porabimo za to, jutri za un, so izredne volitve, so druge zadeve in ne na skle poseljiviti za nam stvarmi, ki mislim, da so pa se. Seveda pa vsaki svetnik se bo sam odločil, bo ta predlog odprl ali ga ne bo, jaz ga ne bom. Hvala. Replika Jani. Če smem prebrati slovar slovenskega knjižnega jezika, smatrati, imeti za, šteti za, smatral ga je še za otroka. Hvala. V redu, hvala lepa. Igor, prosim. Jani, vseeno mislim, da ni bilo primerno, da si se postavil v vlogo ocenjevalca, kdo in kako in koliko dela. Tega ti pa ne zamerim, ker prvič, ko se danes javil, si rekel dobro večer, tako da časovne komponente ti niso ravno domače. To, kar pa želim povedati, je pa to, da ima Bojan prav. Mi smo pri sredstvih, ki nam pripadajo za naše delovanje, pa govorim o principu, mi je vseeno za sredstva in to dokazujem s tem, ker imam star računalnik. Ampak nekdo je v imenu sredstev, ki pripadajo svetniku Igorju, kupo računalnik, ki ga Igor ni naročil in ga Igor ne potrebuje in nekje v skladišču čaka. In za znesek tega računalnika je moja dejavnost okrnjena v tem delu. In tukaj se moramo strinjati, da to ni prav. Ampak ok, to je najmanjši problem, pa bomo to rešili. Tisto, kar sem se pa jaz javil, pa res prosim, da mi pojasnete, s katero spremembo iz tega, kar danes sprejemamo, se rešuje to, o čemer sem prej povedal. Da lahko uporabljam naprej računalnik. In še nekaj, zakaj ga pa ne bi najel? Zakaj pa ne bi kupil takega, ki meni odgovarja? Ampak to, ki se je nekdo spomnil na upravi na oddelku in da imamo vsi iste. A ne? Tako da ne bi odpiral to v računalnikih, ker se snema, bo banalno vam prišlo, da si svetniki želimo računalnike pa telefone. Ampak naj pa javnost ve, da mi nimamo po dveh, treh telefonov pa računalnikov, tako kot se piše. Ali vam evidence ne štimajo, ali pa se zgodi to, kar se je meni zgodil. To pa ni prav. Prosim za odgovor. Hvala. Hvala. Ja. Torej v 14. členu piše dve zadevi in sicer, da v primeru prenehanja mandata, če svetnik ni ponovno izvoljen, da potem lahko, da je pač osnovno sredstvo vrača. Vkolikor pa, dodali smo pa tudi to, da je pač v smislu, da če je pa nadaljuje mandat, pa lahko ima naprej še sredstva, ki jih je prevzel. No? Tako. Tako da to, potem pa tudi to, da odslej občina v bistvu napisni zahtevek skrbnika sredstev v skladu s pravili javnega naročanja zagotavlja pač to opremo. Se pravi, če skrbnik sredstev ne bo izdal pisnega zahtevka, potem mu ni treba vzeti računalnika in ravno to je bil namen tega, da se je spremenil. Tako kot je pa že Jani prej povedal, smo pa pač zaradi časa korone in zaradi tega, kakor smo imeli tehnične težave takrat, pa zaradi javnega naročila, ki je bilo za računalnike, smo takrat uvedeli drugačen pravilnik, no, oziroma predlagali, pa je bil tudi potrjen potem. V redu. Leta 22 lahko tudi najdemo. Ok. Maj, prosim. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav sem skupaj. Mal bi sam rekel, da tle ta usporedba med poslanci, svetniki pa zaposlenimi ne gre čist poslanci pa svetniki, oziroma poslanci so v službenem razmerju, svetniki smo v narekovajih v pogodnem razmerju, ker dobivamo nadomestilo. Je pa res tist, kar je pa kolega Homan povedal. Ne? Zdaj osnovna sredstva so tista, ki jih pa zdaj delodajalec zagotavlja svojemu delovcu. Zdaj kako bomo to rešvala. Tako da jaz bi tle tudi malo gledal na to, da se pač osnovna sredstva štejo kot osnovna sredstva, sredstva za delo svetniških skupin se pač štejo pač kot sredstva za delo svetniških skupin. Tisto, kar bi še pa rad rekel, je pa zdaj tudi, kar se tiče vračanja računalnikov. Ne? Zdaj če stičem to, da se potem, ko mi računalnike vrnemo, to nekam postav, kot pa to stoji to, ne, in če je glih dobro, pa bi bilo bolj, da date vse skrb na dražbo, ne, pa se vse nekaj funkcionalno to uporablja. Bi pa opozoril še tudi na to, ne, govorimo o zelenih prehodih, kako bomo trajnostni računalniki, se nam pa potem kaj kopičijo v skladiščih pa čakajo. Tako da dajmo
se pol nekako odločiti, pa naredimo s tinimi zadevami, ko jih bomo enkrat vrnili, da se ne to spravi nek promet konc koncu. Hvala lepa. Hvala, Maj. Še Jani. Ja, hvala. Pri svetniških sredstvih gre za pravico uporabe, ki je si mestni svet pač določil, da lahko svetniške skupine porabljajo, se pravi, to ni denar svetniških skupin, ampak gre za pravico porabe. Ta isti pravilnik, ki ga kolega Igor omenja, da nikoli še ni slišal, je sprejel mestni svet na aprilski seji leta 2022. Upam, da nisi bil kje v tujini v tistem času. Kar se pa tiče, kaj se zgodi s temi računalniki po sami vrnitvi, je pa pač stvar, ki bo morala presoditi občinska uprava, kaj je v tistem trenutku najbolj smotrno narediti. Pravilnik sicer ne omenja same dražbe oziroma kaj s tem narediti, ampak želja seveda je, da se sami računalniki prodajo na dražbi. Moja osebna želja pa, da bojo pač tisti, ki bojo želeli odkupiti, participirali na samih dražbah, pa tudi te računalnike odkupili, če jih bodo seveda želeli. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Maj, prosim. Ja, hvala za pojasnila, Pol. Glede na to, da je to naš akt, ga seveda lahko dopolnjujemo in spreminjamo tako, kot se nam zdi potrebno. Ne? In ja, če bomo šli v to zgodo, da damo na dražbo, super. Zdaj, če imamo pa ambicijo tudi, da potem svetniki odkupujejo, pa ali obstaja možnost za predkupno pravico, oziroma da se tudi o tem razmišlja, bomo pol videli, kje bomo končali. Ne? Hvala. Hvala. Ok, še kdo? Sandra, prosim. Hvala za besedo. Dobar dan, sem skupaj. Ja, jaz bi samo dodala eno stvar. Računalniki, ki naj bi šli na dražbo, bi mogli potem imeti novi disk, ker ta stare diske v celi javni upravi moramo zaradi varnosti uničiti. To je ena stvar, kar pomeni, da če bi šel računalnik na dražbo in bi svetnik želel točno ta računalnik, ki ga je prej uporabljal, pač bo imel računalnik prazen oziroma vsi njegovi podatki gredo ven skupaj z diskom. To je ena stvar. Druga stvar, jaz imam podobno situacijo kot Igor, imam ta star računalnik, sem tudi povedala na začetku mandata, da bom imela ta starga, ampak so mi že kupili, mislim, občinska uprava je že kupila nove računalnike, ta računalnik je zdaj nekje še v skladišču. Zanima me, tudi če zdaj to sprejmemo, kaj je potem s temi sredstvi, ki so se porabili za tist računalnik, ki ga jaz ne bom vzela, na primer. Hvala. Ok, hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu vsem. Sem tlela mečka nov, mogoče me ne poznate. Rok, nadomeščan Tomaža Leniška, ki je v tujini. Bi se pa na to temo mečkom vrnil še mogoče par vprašanj nazaj. Kaj se zgodi s temi računalniki, končajo noter v neki omari, v kleti, ni čistko. Trudimo se, da jih dobijo tisti, ki jih potrebujejo, ki niso zahtevni glede uporabe. Šole, tako naprej s prepisom, neki smo jih tudi podarili, če lahko ta uporaben izraz. Tako da ne gre glih čisto vse, stoji v nekem kotu, pa se prav gor nabera. Glede diskov, res je, večina bi se jih mogla uničati, spet se vrnem nazaj, diski se poberajo ven, računalnik pa ni več uporaben, seveda, zadostimo temu, da se poberajo ven, ali pa računalnik uporaben naprej nekomu drugom. Jaz se v to, a jih svetniki lahko odkupijo ali ne, niti ne moram spuščati. Kar se pa z tehničnega vidika tiče, lahko pa rečem, da pri tem pravilniku, prejšnjička se je sprejemil, se je v bistvu presekal nek zatečen stanje, kjer je bilo te opremljene res neomejeno. Mandat za mandatom se je nabiral, nihče več ni vedel, kje kakšna oprema je, v kakšnem stanju je. Tako da v tem primeru smo en gordijski vozel presekali z nabavo nove opreme, ki je bila po vseh kriterijih več kot primerna za delo, pisarniško delo, mi jih uporabljamo. Javna uprava v velikem primeru jih uporablja, tako da tukaj kritika po moje, da
računalniki niso primerni, ni bila na mestu, ampak v redu. Zdaj pa, kar se spremembe tiče, odkup, mislim, da je tako, da naročilo, mislim, da je tako, da mi se moramo v vsakem primeru držati pravil javnega naročanja in to pomeni, da mi, ko sklenemo kot mestna občina Kranj neko pogodbo za to, da dejansko poskrbimo za delovno opremo naših zaposlenih, pod to padate tudi vi. In mi nimamo prostih rok, da gremo vsakič v trgovino pa rečemo tako pa tako komponento bi radi ali pa naj bo roza, naj bo rdeč, kakršen koli že, ampak se specifikacije dajo naprej, na podlagi katerih specifikacij mi pridobimo cene. Potem pa v primeru okvirnega sporazuma za celoten čas trajanja te pogodbe veljajo za to specifikacijo te cene in to je tisto, kar mi lahko zagotovimo. Ne moramo vsakič jeti po novo specifikacijo, ker za tisto smo dolžni vzeti pri izbranem ponudniku, ne glede kakšno ceno postav. Kar pa po moje ni smotrno porabno, to z moje strani. Hvala, Rok. Bojan. Hvala za besedo. Dobro sem poslušal Roka, pa mislim, da nam je že dal odgovor. Prav, da računalnike dajo šolam ali pa jih podarijo. Se pa je pa čisto enostaven, še nam jih podarite, pa je problem rešen. Tako s prenosom osnovnih sredstev, ampak zato mi pa mečken Mirko manjka, ko bo povedal, kako se to naredi vam. Ok, Igor, prosim. Glejte, da ne bomo zdaj zbanalizirali, da bo vse samo o tem enem računalniku, ampak to je stvar, ki se tiče vsakega od nas in vsak mandat. Pač največ dogodkov je teh, nakup računalnika in telefona. Glejte, pri telefonu in računalniku ne gre samo, da je nekaj odslužen. Gre za medij, kjer lahko nekdo, ki malo pozna, pride do podatkov, občutljivih in osebnih in tako naprej. In po moji logiki bi bilo edino pametno, da tisti, ki ga je do tam uporabljal, ga uporablja naprej, ok, sem za javno dražbo, kdor največ ponudi, se pravi občina največ iztrži in predkupno pravico imaš ti. Se pravi, dam največ, kar je na trgu, kdo bil pripravljen dati. Se pravi, ni občina nič oškodovana, iztržila je največ. Ali pa, da se enostavno uniči ta računalnik oziroma telefon. Ampak, dajte bistveno vprašanje, če jaz imam pisarno v najemu, je upravičen strošek. Zakaj pa ne bi imel tudi računalnik v najemu? Zakaj pa ne bi imel telefon v najemu? In tako naprej. Se pravi, tukaj smo mogoče preveč birokratsko si razlagali pravila igre in se zaprali v neko javno naročilo, a ne? Ki ne bi bilo nujno in bi bilo tudi bolj racionalno na koncu počrto. Ker verjemite mi, svetnik ima omejena sredstva, in kdo je, komu je v najbolj interesu, da jih najbolj racionalno porabi? Ja, svetniku vendar. A ne? Hvala lepa. Hvala. Zoran, prosim. Ja, prav je, da gre diskusija v širino, ampak ne vem, če razumete sporočilo svetnikov, sploh ne gre za to, kaj se bo zgodilo na koncu s temi računalniki zaradi nas, če jih podarite komorkoli. Ampak dejstvo je, da je bilo nefer razdeljevanje teh računalnikov in na to smo mi tudi že takrat opozarjali. Identičen problem sem imel jaz tudi. Ne? 850 evrov mislim, da je bila cena tega računalnika. Jaz sem samo prosil v občinsko upravo glede na to, da ne moram ga sinhronizirati pa z ostalo elektronsko opremo, ki je uporabljam, če bi lahko sam doplačal pa kupil drug računalnik. Jaz sem si ga pol sam kupil, tega pa tudi nisem hotel vzeti in je bil konc koncev res usiljen, hkrati pa odtrga na sredstvo. Veste, včasih, ki so pred diskotekam, so neke barabe prodajale cegu, mogu si ga pač kupiti. Ne? Tukaj na isti način pač vzamejo ti sredstva in to je popolnoma nepotrebno. In ta osnovna sredstva, polka se vračajo, obenem se ti ta denar trga, je v bistvu lahko primerljivo z najemom pisarne, tako ki je rekel Igor, ali pa ne vem, z reprezentanco pa po gostitvijo. Jaz pol Dunajcev ne morem nazaj nositi. Ne? In v vsakem primeru bi bilo klep prav, da se ponud človeku v odkup, če ste mu že trgali denar, zato seveda ob amortizirani ceni. Ampak že v štartu je bila stvar popolnoma napačno začrtana. Jaz razumem sistem javne nabave, pa da je treba v štartu pač naročiti več kompjuterov, ampak se zato lahko predvidite, v tem letu se bo potrošil toliko računalnikov, vprašate ljudi, koliko jih boste rabili in toliko jih nabavite. Potem ne moramo več dobiti računalnika. Naslednji let spet v novo. Ne pa, da jih nabavite 30 in zdaj ga moraš imeti. Ne, pa na mojemu se prah nabira. Bolj bi bilo, da bi ta denar potrošil za kaj drugega. V tem je problem in če se bo le dal spremeniti pravilnik, bomo stremeli k temu. Hvala.
Vse, s tem spreminjamo, ne? Zdaj to ne bo, tega ne bo več. Okay. V redu, lahko zaključimo. Gremo na glasovanje o tem pravilniku, dopolnitvah predloga pravilnika. Točka 8, vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa, 22 za, 8 proti. Ugotavljam, da je tudi ta pravilnik sprejet oziroma dopolnitve. Gremo na točko 9, poslovni rezultati javnih zavodov. Dobili ste se dopolnitev, pa bi kar prosil Tanja. Ja, hvala. Še pozdravljeni z moje strani. Zdaj, kar se tiče poslovnih rezultatov javnih zavodov, še prezentacijo bi prosila, jo vsako leto dobite predstavljene in kar se tiče ustvarjenih presežkov in kar se tiče izplačil rednih delovnih uspešnosti. Kar se tiče ustanovitvenih aktov, pa zakonodaje veljavne različno določa, kdo potrjuje oziroma kdo odloča oziroma soglaša o porabi presežkov prihodkov nad odhodki in kdo potrjuje redno delovno uspešnosti direktorjev pa ravnateljev osnovnih šol. Zdaj, če se najprej skoncentriram na poslovanje javnih zavodov, so vsi z izjemo LJK poslovali pozitivno. LJK je zaradi nakupa termokamere v decembru lanskega leta ustvaril primanjkljaj v višini 15 tisoč evrov, ki ga bo pokril s presežkom iz preteklih let. Vse osnovne šole so poslovale pozitivno, edino osnovna šola Oreha, ki ima še iz preteklega leta primanjkljaj v višini 17 tisoč evrov, ki ga bo v višini letošnjega presežka delno že pokril 6 tisoč evrov, bo pa nastalo razliko še pokril predvidoma v prihodnem letu s presežki. Večina javnih zavodov predlaga, da se presežke porabi za investicije, to se pravi, da se vračajo nazaj v objekte, s katerimi upravljajo in pa za nakup opreme, med tem, ko pač primanjkljaj načeloma pokrijajo iz svojih presežkov, bodi si preteklih let, bodi si z načrtovanimi prihodnimi. Kar se tiče redne delovne uspešnosti, je ta določena z 22. členom zakona o sistemu plač v javnem sektorju in sicer je omejeno na največ dve osnovni mesečni plači računano za december preteklo leto in je določeno tudi v višini najmanj in največ, najmanj 2% in največ 5% letnih sredstev za osnovne plače. V tabeli ste prejeli tudi pregled procentov doseženih po kriterijih, ki so za posamezna področja različna, v kakšnem odstotku so jih posamezni zavodi dosegali in koliko se predlaga za redno delovno uspešnost posameznega ravnatelja oziroma direktorja. Pri tem sem dolžna še eno opravičilo in pojasnilo. Dobili ste na mizo popravega gradiva, namreč pri Gorenjskem muzeju in pri Garsu je prišlo do napake, ker v ustanovitvenem aktu in v tem zakonu sistemu plač je določeno, da o redni delovni uspešnosti odloča organ, ki je pristojen za imenovanje direktorja in v teh dveh primerih, teh dveh zavodov je to mestni svet, zato imate v popravku gradiva, da o teh dveh zavodih odloča mestni svet, ne samo da daje soglasje. V tem smislu je pač popravek v 6. členu, dodano je pa še nov 7. člen, da za Gorenjski muzej in GARS določite oziroma odločite, da se za GARS prizna 5% letnih sredstev, medtem ko je pri Gorenjskem muzeju strani sveta zavoda, glede na kriterije, predlagano 4% letnih sredstev za osnovno plačo. Hvala. Hvala, Tanja. Vse tri pristojne komisije so se sklepi seznanile. Odpiram pa razpravo. Če ni nobene razprave, bi prosil za vašo prisotnost. Glasujemo. Dvajset za, eden ni glasoval. Sklep sprejet. Hvala. Hvala lepa. Gremo na točko 10.
in sicer poročilo o delu lokalne akcijske skupine za preprečevanje zlorab drog v mestni občini Kranj za leto 2023. Tukaj imamo Tanjo. Tanja, prosim. Ja, hvala še enkrat. Torej tudi pri lokalni akcijski skupini, ki je posvetovalno telo župana že 25 let in je sestavljena iz strokovnjakov z različnih področij, je določeno oziroma je bilo takrat obljubljeno, da se enkrat letno poroča mestnemu svetu o dosežkih preteklega leta, torej o izvedenih preventivnih akcijah in pa akciji Stop zasvojenosti, ki jo vsako leto izvedemo in smo jo ravno včeraj izvedeli. Po oceni stanja, ki ste jo dobili precej podrobno v gradivu, pa jo bomo morda za naslednja leta malo oklestili, zato da se v te hitre prebili čez številke, ker so zelo podrobne, je pa nakratko ocena stanja sledeča. Kar se tiče policijske postaje Kranj, je bilo zaznano povečano število kaznivih dejanj, kar dobrih 500 oziroma okrog 500 več kaznivih dejanj kot leto poprej. Predvsem so jih zaznali več zoper gospodarstvo in sicer porast kaznivih dejanj po naroditve ali pa uničenja poslovnih listin so nekako bili v presežku in pa večje število tatvin in goljufi. Povečano je bilo za malenkost tudi obravnava kaznivih dejanj zoper premoženje, zmanjšana pa s področja prepovedanih drog. Kar se tiče nadzora cestnega prometa, je pa bilo ugotovljeno, da je bilo dejansko povišano število udeležencev oziroma povzročiteljev tudi nesreč, ki so bili pod vplivom drog in pa porast števila prometnih nesreč. Ne glede na ta dva porasta omenjena, pa vendarle policijska postaja ugotavlja, da je stanje še vedno stabilno. Kar se tiče področja zdravstva, v bistvu Center za preprečevanje in zdravljenje odvisnosti opaža zmanjšano število vključenih posameznikov v substitucijskem programu na različnih terapijah, tudi zmanjšano število novo vključenih pacijentov. Po oceni ZD Kranj je razlog za iskati v povečanem številu uporabnikov kokaina, za kar ni substitucijskega programa in pa pojav novih vrst drog, ki jih s pomočjo preomenjene lokalne akcijske skupine tudi sproti proučujemo, ampak jim je kar težko slediti. Kar se tiče, še Nacionalni inštitut za javno zdravje, imate v gradivu zelo podrobno, no, kar se tiče njihovih opažanj zajeto, kar bi izpostavili, pa da dejansko je porast odvisnosti od spletnih takih in drugačnih ali videoiger ali spletnih teh družbenih omrežij, tako da tudi temu smo posvetili letošnjo preventivo. Kar se tiče osnovnih in srednjih šol, je predvsem v porastu socialne veščine oziroma stanje stisk duševnega zdravja in že preomenjene zasvojenosti z novimi tehnologijami. Tudi pri srednjih šolah je enaka težava, oboji pohvalijo preventivne delavnice, ki jih izvajamo tako za otroke kot za starše, letos ponovom tudi za učitelje. Fino bi pa bilo, če bi bili zmožni ukrepiti sredstva za ta namen, ker so v bistvu dobri predavatelji tudi precej dragi. Če se dotaknemo še socialnega varstva, tudi strani Centra za pomoč pri prekomerni uporabi interneta, logout je ugotovljeno, da je večina uporabnikov 67 zasvojenih z videoigrami, družbenimi omrežjami, spletnimi, takimi drugačnimi vsebinami. Enako, oziroma kar se tiče centra za odvisnosti, pa opaža, da je v bistvu, da se stara populacija opijatov, tudi njihova socialna situacija. V programu je pa bilo 191 uporabnikov v preteklem letu, od česar je 10% mladoletnih. Kar se tiče reintegracijskega centra, sta pa dva uporabnika v bistvu ponovilo zasvojenost, 9 jih je uspešno zaključilo program, 10 se jih je pa zaposlil, ker ocenjujemo, da programi delujejo uspešno. Toliko na kratko, če vas pa statistika zanima, je pa res zelo podrobna v gradivu. Hvala. Super, hvala lepa, Tanja. Odpiram razpravo. Igor, Rok. Prosti. Ja. Hvala. Naredil sem prvo I. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem kolegicam in kolegom. Samo v Benoreč bi se tukaj obregnil,
gre malo za kontradikcijo in adjekto, oziroma kot bi se reklo, lesen in želez. Zdaj, če imamo mi povečeno število kaznivih dejanj, potem ne morem razumeti logike, da je stanje ugodno in stabilno. Pol se stanje ja poslabšalo. A ne? Hvala lepa. Hvala. Andreja, prosim. Ja, mene je zmotil pravzaprav isti podatek kot kolega Roka. Ne? Torej, število kaznivih dejanj se poveča za 30%. Pa to je ja alarmanten podatek, po moje. Druga stvar pa število voznikov pod vplivom drog. Vsak šofer, ki gre na cesto, vidi in občuti, kaj se dogaja na naših cestah. Grozljivka. In me zanima, tukaj pa ni bilo nič podatka, koliko je bilo teh voznikov. Pa konc konca me zanima, recimo tudi, a so to mladi, a so to srednjih let, starejši. Bi prosila za kakšne bolj podrobne podatke. Hvala lepa. Tanja, boš lahko odgovorila. Ja, torej bom najprej široko odgovorila, kar se tiče splošne ocene policijske uprave Kranj je, da je stanje stabilno, gledano na osnovi preiskave vseh kaznivih dejanj, ki se v Kranju dogajajo v primerjavi z stanjem po Sloveniji. Torej po posameznih kaznivih dejanjih je ponekod upad, ponekod porast. Tle sem izpostavila pač tisto, kar je bilo lansko leto opaženo kot v negativnem smislu. V vsem ostalem, kar ni posebej izpostavljeno, je v bistvu bilo v upadu ali pa v stabilnem stanju. Kar se tiče odgovora Andreji, je pa v gradivu bolj podrobno napisano, tako da tam imate statistične podatke. Zdaj lahko še tlele preberem, kar se tiče prepovedanih drog, je bilo odrejenih več strokovnih pregledov, 17 jih je bilo izvedeno leta 2022, 57 pa v letu 2023, zaradi bistveno več odrejenih pregledov je bilo tudi več ugotovljenih kršitev. Kar se tiče alkotestov, jih je bilo v letu 2022 5249, v preteklem letu 5848, pri čemer je bilo ugotovljeno manj pozitivnih na alkotest. Število odvzemov vozniških dovoljenj se je zmanjšalo in sicer v letu 2022 jih je bilo odvzetih 127, v preteklem letu 85. Teh statističnih podatkov pač nisem naštevala, ker so v gradivu tako podrobno našteta, da bi se verjetno zdaj le precej dolg zadržal, lahko pa zdaj pač preberam še kaj, ampak v gradivu imate, če še koga zanima, kaj bolj podrobno lahko preberete. Hvala lepa. Andreja, prosim. Hvala lepa zdaj za ta odgovor. Ja, bi pa jaz podprla no, tisto idejo, ki ste jo prej izpostavila, da se več sredstev nameni tem preventivnim programom. V šolah, v vrtcih, kjerkoli pač, kjer se srečujemo z mladimi, pa tudi njihovimi starši, ker včasih so starši večji problem kot mladina. Hvala. Še kdo? Ne. Gremo potem na glasovanje, prosim. Glasujemo o točki 10, to se pravi poročilo o delu lokalne akcijske skupine za preprečevanje zlorabe drog. Vašo prisotnost. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. To meni prav, da tole skozi utripa. V redu, hvala lepa. 27 za, nihče proti soglasno sprejeta točka 10. Gremo zdaj na predzadno točko, točko 11. Izvajanje akcijskega načrta občine po meri invalidov. Ja. Tanja, prosim. Hvala, še enkrat. Tudi tlele bom kratka, to se pravi v letu 2022 smo pridobili listino občina po meri invalidov, ki je temeljila na dveh strateških dokumentih. Eden je akcijski načrt za izboljšanje in uresničevanje enakih možnosti, drugi pa strateški načrt dostopnosti. V ta namen je bil tudi imenovan svet invalidov kot posvetovalno telo, ki pač je zadalo neke cilje za izboljšanje tega položaja. Zdaj, kar se tiče pravilnika pa dogovora, s katerim se je občina vključila v ta program oziroma projekt, se vsako leto pripravi poročilo, ki se ga obravnava na svetu invalidov in ki ga sprejme mestni svet, zato je to danes pred vami, ker ga je do 31. maja potrebno oddati za preteklo leto.
Zdaj, samo poročilo je sestavljeno iz dveh delov in sicer po področjih iz akcijskega načrta. Eno je, kar občina prispeva in zagotavlja finančna sredstva na različnih postavkah v proračunu in pa kaj z pomočjo invalidskih društev, Centra za socialno delo, Zavoda za zaposlovanje in javnih zavodov dejansko naredi za izboljšanje položaja. Kar se tiče aktivnosti v preteklem letu, smo kar na številnih postavkah v proračunu zagotavljali sredstva za invalide oziroma, kar so tako ali drugače, ljudje z oviranostmi. Teh številk ne bi brala, kot rečeno, na večjih postavkah zagotavljamo sredstva za izboljšanje njihovega položaja. Zdaj, kar bi pa izpostavila od vidnejših aktivnosti v preteklem letu, je, da smo izdelali strateški načrt dostopnosti in po njem odpravljamo arhitekturne ovire, predvsem z vidika dostopnosti javnih zavodov oziroma javnih objektov. Recimo v preteklem letu smo tudi uredili klančine v stavbi MOK, da smo dober primer tega, da v končni fazi invalidi že do občine, do posameznikov lahko pridejo. Izvedli smo tudi poglobitev robnikov na 11 lokacijah, nova parkirna mesta za invalide uredili, sodelovali v mednarodnem projektu SAFE. Številne dogodke izvede z invalidskimi društvi, pa z osveščanjem javnosti o invalidski problematiki in pa tudi s tem, ko res intenzivno sodelujemo z invalidskimi organizacijami, verjamemo, da pripomoremo k boljšemu življenju ranljivih skupin. Bi pa izpostavila res, da so se vsa invalidska društva, ki so vključena v ta projekt, res angažirala, nam redno prinašajo predloge za izboljšave, mi jih pa skladno z proračunom, kot jih sredstva prenesejo, v bistvu izvajamo potem vsako leto. Kakšne cilje smo si pa za naprej zastavili? Sigurno, da bi želeli urediti še sanitarije za invalide v naši stavbi, naprej odpravljali arhitekturne ovire, pa tukaj ne samo za ljudi na invalidskem vozičku, pač pa tudi, da smo, da rečem, da ostalih ranljivih skupin, kot so slepi, slabovidni, gluhi, naglušni, da izboljšave tudi v tem smislu izvajamo, tudi športnike invalide bomo vključali ali pa v večji meri vključali v podelitev nagrad športnikom. Podan je bil tudi predlog za da bi dodali v bistvu kolo primerno za invalide v sistem kar s kolesom in pa da tudi informacije podajamo z metodo lahkega branja. Tako da bi zaključila tlele samo, da se bomo še naprej trudili, da te ranljivi skupini prebivalcev na vseh področjih olajšamo življenje. Hvala. Hvala lepa, Tanja, odpiram razpravo. Irena, mislim, da vidim, da... Hvala za besedo. Že takrat, ko smo se pogovarjali o stanovanjski problematiki, je Nova Slovenija predlagala, da se tudi mestna občina vključi v to, da je kakšno stanovanje v pritličju, ki ga ima možnost najeti oseba, ki je invalidna. To pomeni, da pravzaprav razmišljamo tudi o tem, da je v pritličju dostopno stanovanje za invalide. Samo to spominjam ob tem, ko se pogovarjamo o tej tematiki. Hvala. Hvala. Igor. Ja, jaz poleg vsega, kar je v redu, da se dogaja, bi pohvalil, da bo nabavljen tudi tandem kolo, ker ravno na moj predlog se je nabavilo prvo tri kolo, se pravi s tremi kolesi, da lahko uporabljajo ta sistem kar s kolesom tudi tisti, ki imajo pač gibalne ovire. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Ne. Gremo še na glasovanje te zadnje točke pred vprašanji vašimi in mnenji. Vašo prisotnost prosim, glasujemo pa o poročilu izvajanja akcijskega načrta občina po meri invalidov v mestni občini Kranj letu 2023. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa, 27 zadnjih, če proti, v redu. Gremo zdaj, zadnja točka. Vaše prijave, začela bo Andreja. Andreja, prosim. Ja, hvala ponovno za besedo. No, par zadev. In sicer, jaz sem že nekajkrat upozorila v preteklih letih na, recimo bom rekla, eno lepo maniro, da se pač nas mestne svetnice in svetnike vabi na prireditve.
Zdaj poslušam tukaj od mojih kolegov, recimo jaz osebno dobivam vabila na prireditve Gorenjskega muzeja, pa gledališča, pa tako naprej. Tukaj moj kolega Bojan Homan pa nič. Zdaj morda zato, ker sem jaz članica Komisije za kulturo, ampak mislim, da bi se spodobilo, da bi vsi mestni svetniki brez izjeme dobivali vabila na te dogodke, ker pač občina Kranj financira, enako menim za šport. Sem tudi že parkrat upozorila, vsaj za te večje dogodke, ki se dogajajo, pa kakšne, ne vem, pomembne tekme ali prireditve na športnem področju. Torej, če bi se to lahko uredilo, vse konec koncev nas je samo 33, to ni tako veliko, pa kot rečeno, financiramo, sofinanciramo ne, te zadeve. Potem, ja, župan, zdaj bo mogoče malo osebna, ampak zmotilo me je, ko je prišel v naše mesto poljski predsednik Duda. Poljska je ena največjih evropskih držav. Odkrili smo spomenik, spodobilo bi se, da mestni svetniki dobimo vabila na take dogodke. Zmotilo me je pa, bom kar odkrita, da pač na dogodku ni bilo slovenske predsednice in mislim, da je bil poljski predsednik malo ponižen s tem, ko je govoril predsedničin mož, ki ga nihče nikoli nikdar ni izvolil. Tretja zadeva pa bi prosila, če lahko razmislite o Župančičevi ulici, da se tam morda narišejo kakšne kolesarske steze, ker ko se jaz peljem na tržnico, se mi zdi, da je tam zelo nevarno vse skupaj, parkirišče ob cesti, ogromno kolesarjev, otrok, mladine in tako naprej, pa brez kolesarske steze. Govorimo o delu ceste nasproti parkirišča na Hujah. Hvala. Pa Andreja, zdaj bom jaz najprej povedal prvo točko, iskreno upravičilo. Tudi jaz sem šele ugotovil, ko se je začela sama prireditev, da ni nobenega svetnika in zahteval odgovor in prišlo do napake v samem našem kabinetu. Tako da tukaj je res naša napaka in se upravičuje in do tega več ne bo prišlo. Kar se tiče ostalih športnih dogodkov, je seveda stvar posameznih športnih društev, ki so tukaj, ampak bomo na njih naslovili, da lahko vas dajo na listo in dobite povabilo. Kar se tiče predsedničnega moža, ki je govoril na tej prireditvi, to je stvar državnega protokola, na to mi nimamo vpliva. Žal, tudi jaz sem prašal te zadeve, ampak to je stvar državnega protokola. Kar se pa tega tiče, pa ne vem, Marko, boš ti odgovoril zadnje za Zupančičevo. Ja, pozdravljeni po maji to Likozarjeva, ne, čeprav razumem, to je nasproti, tam, kjer so bočna parkirišča. Ne. Ja, ja, po celi Likozarjevi ni zgrajene kolesarke, ne, to je še eno zadeva, ki jo je potrebno narediti. Projekt je že v končni fazi izdelave, ne, predvideva se gradna rondoja na ulici, se pravi med Likozarjevo in ulico Rudija Šelige. Ne. Tam bo rondo umeščen, ker je zelo smiselno tudi zaradi hitrosti, ne, zaradi omejevanja hitrosti. V preteklosti so bile ravno na tem odseku, se v bližini tudi bil postavljen zdaj radar, ne, mislim, da je že kakšno leto nazaj, ampak bile so res zelo visoke hitrosti izmerjene tudi preko 110 km na uro. Potem bomo še na križišču za cesto Talcev je še en manjši rondo predviden v okviru tega projekta in vse pač vse do vhoda v mestno jedro kolesarska steza. Ne. Ravno včer smo tudi še za podžupanjo usklajevali neke podrobnosti in za projektantom. Tako da projekt nameravamo tudi prijaviti na sofinanciranje. Zdaj do konca tega meseca se predvideva javni razpis za ukrepe trajnostne mobilnosti. Danes smo bili tudi v navezi z enimi kolegi na ministrstvu za na MOPE, okolje, prostor in energetiko. No. Okay. In se predvija sofinanciranje tega projekta in celostno rekonstrukcijo ceste, celotne ceste za 80% tudi sofinanciranje. Ok, hvala lepa. Kar, dej.
Jaz sem do zdaj skozi mislila, da je to Župančičeva. Župančiča je tam mimo trgovske bivše šole. To je, okay. To je Župančičeva. Prav. Zato, ker Liko Zarjeva ima zdaj po Tenovem, ko je bila tam smrtna nesreča, ima kolesarsko stezo. En del. En del samo. En del pa pač ne. Tako da hvala lepa zdaj tudi okay. za to. Pa še nekaj županno, če dovoljš, jaz sem malo tudi delala z državnim protokolom. Lej, državni protokol pač upošteva komande z vrha. Hvala. Hvala. Irena, prosim. Hvala za besedo. Dve tematiki bi danes odprla. Starši in devetošolci so letos pričakovali, da bodo lahko v Kranju pisali svoje otroke v programe zdravstvene nege. Občinska uprava Stanjo Hrovat na čelu se je zelo uspešno podala na pogovore z ministrstvom, vse je šlo v pravo smer, tudi šolski center se je bil pripravljen vključiti, da dodati nove programe izobraževanja. Vsi smo pričakovali vpis v šolskem letu 2024-2025. Socialne delavke, ki svetujejo devetošolcem, so novo pridobljene programe, ki smo mislili, da jih Kranj že bo dobil, zelo pozitivno sprejele, ker interes je bil na strani devetošolcev. To pomeni, želeli so se vpisovati tako v srednje strokovno izobraževanje, ki se zaključi s poklicno maturo, kot v triletni poklicni program. Celo pogovori so stekli za dvoletno nižje poklicno izobraževanje. Zdaj se vsi sprašujemo, kje se je zataknilo, kdo je tista pomembna oseba, ki je to ustavila. Torej, ko se je objavil razpis, so bili brisani vsi trije obljubljeni srednješolski programi za Kranj. Kdo je bil tisti, ki je posredoval, zdaj je o tem jokat, stokat, kaj veliko ne nuca, ampak jaz predlagam, da gremo letos bistveno prej v to zadevo, to pomeni Kranj in okolica Kranja, resnično potrebuje te kadre. To so zelo iskani kadri za vse zdravstvene domove je težava, za vse domove za starostnike je težava, za pomoč pri negi na domu je težava, za bolnišnico na Golniku, v Kranju imamo porodnišnico, v Kranju želimo imeti regijsko bolnišnico. To pomeni, težava bo samo še večja, kadrov pa ni, kajti starši otroke vpisujejo v eno izmed šol, ki so v Kranju in če bi imeli to šolo v Kranju, bi te kadre pridobili. Predlagam, da zdaj prej stečejo te pogovori, zato da se res uvrsti te tri programe vsaj za šolsko leto 25-26. To je prva stvar, ki mislim, da tema je zelo resna. Druga stvar, Kranj je pa občina, ki je zgled mnogim občinam pri vključevanju lokalne pridelane hrane v javne ustanove. Verjamem pa, da bi lahko še več storili za promocijo lokalno pridelane hrane, kajti ves čas se spodbuja v Kranju trajnost in lokalno pridelana hrana je trajnostna z več vidikov, ni dolgih dobavnih poti, ni prevozov, manj ogličnega odtisa. Poleg tega pa vsi vemo, da je pridelana hrana v Sloveniji bolj zdrava, ker je manj fitofosfatov, vi verjetno veste, da tudi do 7-krat manj uporabe vseh teh fitofosfatov je pri nas kot pa na velikih površinah po državah v Evropi. Da ne govorimo o drugih državah, ki imajo omejitve še bolj, kako naj rečem, ohlapne. V zadnjih letih je precej kmetij postavilo avtomate. Za mnoge avtomate žal niti ne vemo ali pa zvemo po naključju, ko se po neki ulici peljemo in vidimo nov avtomat. In v Novi Sloveniji se je porodila ideja, da bi bil zelo koristen zemljevid teh postavljenih avtomatov. Vsi želimo spodbujati kupovanje lokalno pridelane hrane. En predlog imam. Na spletni strani mestne občine Kranj imamo med ponujenimi izbirami na prvi strani ikona Kranj moje mesto. To je tista čista zadnja v vrsti. Pod to ikono predlagam nov zavihek, kupujem lokalno. In potem, ko mi odpiramo te zavihke, se običajno na levi strani odprejo spet ponujene izbire in zdaj pač predlagam te možnosti, seveda jih vi lahko poimenujete z veliko bolj premišljenimi imeni. Recimo
ena možnost lokacije avtomatov lokalno pridelane hrane, drugi link lokacije kmetij, kjer lahko kupimo lokalno pridelano hrano, potem tržnice z lokalno pridelano hrano in še zadnja stvar, gostišča z lokalno pridelano hrano. Predlog je seveda bolj v, kako naj rečem, v začetnih povojih. Jaz verjamem, da s to promocijo lahko naredimo veliko tudi na področju turizma. Ne samo za naše prebivalce, ampak celo za druge. Torej, predlog, da naredimo še en korak več k trajnosti v Kranju. Hvala lepa, Irena. Če začnem z zadnjega konca, predlog je res super. Mi delamo nov program, kjer bo ta lokalna pridelana hrana na voljo ne samo vrtcem, osnovnim šolam, pa domu za upokojence, ampak tudi fizičnim osebam z možnostjo dobave. Sračunam, da se bo to septembra ta program upeljal. Smo pa res v mestni občini Kranj daleč predvsem in v Sloveniji. To je bila tudi zadnjič razprava v državnem svetu. In če je cela Slovenija pod 20 odstotki, imamo mi čez 40% lokalno pridelane hrane že na jedilniku. To, kar si povedala, te podatke res vse držijo. Je pa to, da bomo vključili v ta smart Kranj prav gotovo te avtomate, o katerih govoriš. To je zelo dobra zadeva, tako da hvala lepa. Kar se tiče pa, bom mogoče malo Tanja več povedala, jaz sem bil tudi na teh pogajanjih, a ne? Kar je novo, je to, da smo mi že dobili zdaj soglasja, nova, mislim, mnenje pozitivno iz Ministrstva za socialno, za solidarno prihodnost, pa tako in tudi od Ministrstva za zdravje, ne pa od Ministrstva za šolstvo. Tukaj bomo zdaj probali narediti. Bil sem tudi, veste, kje je ta zbornica, kjer je glavni problem, ne? Oni so bili proti nam podatek, ki pove vse, je, da je bil na govoru župana Jesenic glavna tema, da so se obranili napada Kranja za te programe, ki bi jih v Kranju imela. Ne. Žal, vsi argumenti, ki smo jih imeli, mi smo se res trudili, mi da stanejo, so bila res večkrat v Ljubljani na vseh inštitucijah, da jim to razložimo, ampak dokler se bo v Sloveniji branili teh programov, a ne, potem se nam na tem področju res slabo piše. Je pa sreča, no, če ste zadnjič poslušali podrobno to, kar je Tanja povedala, ta oskrba, oskrbovalke, se nam število povečuje, kar je seveda zelo pozitivno. Zdaj pa Tanja, če ti malo bolj podrobno povedala. Ja, hvala, se si že skoraj večino povedal. Jaz bi sem še toliko dopovedala, da imam ravno jutro šolskim centrom z gospodom Ado Šmit, ki pripravlja vlogo za ta dva programa, sestanek na to temo, tako da že jutro začnemo v bistvu s ponovno kandidaturo in verjamem, da bomo res podporo obeh ministrstv, ki jih je župan omenil, letos uspešni, pa da bojo prepoznali res na Jesenicah, da ne gre za to, da bi kader kradel, ampak da ga je enostavno za številne domove za upokojence, ki rastejo ali pa bodo rastali in v Kranju in v Šenčurju in v drugih občinah, da bo tega kadra potrebno bistveno več in da to, kot se ga sproducira na Jesenicah za Gorenjsko, ne zadošča. Hvala lepa, Tanja. Bi pa mogel povedati, da tle sta Sandra in Andreja res velik napor naredile. Bile v veliko pomoč, žal ni, ampak imamo zdaj Sandra spet nov izziv, da začnemo še en krok. Imamo pa, kot sem rekel, že dva taka pozitivna pisma strani dveh ministrstv, ne? Tako da moramo do tega prideti, ne? To je pa res. Tudi jaz sem bil večkrat Šmidovo, pri meni je bila in sestanke smo imeli, tako da bomo se še naprej trudili, pa vi tudi po vseh svojih močeh, če se to le da. Tukaj govorim predvsem tisti, ki imate stike s svojimi strankami na državnem nivoju. Hvala lepa. Saša, prosim. Hvala za besedo. No, jaz bi se zdaj najprej dotaknila tele kartice C, ne vem, cekara se reče, cekar, kar po domače. Torej, tukaj sem gledala na spletni strani in po skrbnem pregledu te spletne strani. Nisem nikjer najdla objavljen cenik. Čeprav tam v šesti točki piše, da MOK lahko določi, da so imetniki CKR kartice, ki imajo stalno prebivališče na območju mestne občine Kranj, oproščeni plačila stroškov. Zdaj, mene to zanima,
kje je ta cenik lahko najden, da ga vidim. 9. aprila ste nas tudi pozvali k naročilu te kartice. Zdaj me zanima, ali je to pač samo neka PR poteza oziroma kaj to pomeni glede splošnih pogojev poslovanja. In pa še me zanima, kako da zdaj občina, ne vem, podpira neko banko, ali kako bi temu rekla. To je ena stvar. Druga stvar, me zanima, marca smo dobili poziv za dopisno sejo in sicer o glasovanju in potrjevanju za lokacijo regijske bolnišnice. Zdi se mi, da je to bila kar dosti taka pomembna tema in se mi zdi, da, ne vem, da se to sprejema na dopisnih sejah, ne vem, se mi zdi tudi malo tako paseno. In me zanima, koliko delač je zdaj to, a bomo končno že zvedeli, kje bo ta bolnica, ali ne bomo zvedeli na kateri lokaciji. Tretja stvar, ledeno dvorano smo odkupili. Ne? Tam pri ledeni dvorani je tudi en lokal. Tist lokal je zelo obiskan in me zanima, zdaj glede na to, da je verjetno občina lastnik te ledene dvorane, ali je tudi lastnica tega lokala. In me zanima, koliko, če se to tako dogaja, koliko je najemnina, kakšen je promet, to je glede tega. Ljudje me sprašujejo, kaj je za otvoritvijo mosta čez Savo. Da se to že toliko časa vleče in so zelo nestrpni. Tudi sama bom rekla, da je ta cesta zdaj zelo obremenjena na Gorenjo Savo, zelo poškodovana tudi ta cesta, promet je grozen, tako da me zanima, kaj se dogaja in danes, ko sem se peljala tukaj na tole sejo, na mostu, nisem videla in to zdaj ne prvič, nisem videla nobenega delavca, a se to zdaj kje dela, ali se ne dela. Maj se približuje, kakor je bilo rečeno, da ne bi bilo maja otvoritev tega mosta, zdaj ne vem, edin, če je letnica, druga, da ni 24, maj 24. Potem bi pa še prosila, tlele na izdelovske ceste oziroma Strojarjeve ulice, ki pripeleš dol na delovsko cesto, sta na obeh straneh zelo visoke žive meje, da je ti tudi se tam verjetno voziš. Ne? In dejansko moraš zapeljati skor na cesto, na sredo ceste, da sploh vidiš. Zavedati se moramo, da pač ta objekt, ki se zdaj končuje, tam, kjer je bil nekdani tekstilindus, da bo tam tudi ogromno ljudi, da se bo promet povečal. In jaz predlagam, da se pač tem ljudem, ki imajo te žive meje, da se jim povedanih, verjetno obstaja neka višina, dokok lahko imajo tiste žive meje, ne, da v bistvu zastira in onemogoča varen promet. In pa še, župan, brali smo, na veliko smo brali, veliko so pisali o vašem potovanju na Japonsko, pa me zanima, ja, tako je, pa je bilo na klipingu, pa je bilo vse posod, vseh časopisih so pisali o tem in me zanima pač, kakšen je bil, če je kakšen odziv oziroma, a ste se kaj pogovarjali, bojo Japonci tukaj pri nas kaj investirali v kakšno zadevo, kakšno, ne vem, gospodarsko zadevo oziroma kaj drugega, ker se vemo, ne, da Japonci so kar dost pri denarju, a ne, in pa tudi imajo tehnologijo visoko, tako da, ja, me zanima to. No, toliko za danes. Hvala lepa, Saša, gremo po vrsti, najprej Cekero, prosim. Zdravljeni, še enkrat, zdaj, kar se cenika tiče, cenik je, tako kot ste na pretekli seji sprejeli, je strošek za občane uporaba CKR kartice je brezplačna. Cenik v splošnih pogojih se sklicuje samo zato, ker občina Kranj v nadaljevanju želi ponuditi to tudi neobčanom, ne želi pa financirati neobčanom Kranja te infrastrukture. In s tem namenom je cenik noter omenjen, zdaj vzamem pripombo, vzamem na znanje, bomo tudi objavili, da cenik pride za občane Kranja pa to in za obstoječe naročnike pa to ne spremeni ničesar. Vsaka sprememba splošnih pogojev pa mislim, da če se ne motam, tako pa drugače terja 2 meseca prehodnega roka, tako da je cenik prej noter omenjen, ne bo pa apliciran na te, ki ste, glede na sklep, ki ste ga
na pretekli seji sprejeli. Občina podpira neko banko? Ne. Zdaj, jaz bom malo iz... Znam zaidati v tehnične vode, pa se bom potrudil, da znam preveč. Če gledate striktno, je NLB v tem primeru samo izvajalec neke storitve, ki jo je naročila in skupaj razvila z izvajalcem mestna občina Kranj. Mi promoviramo to kartico in iskreno verjamemo, da je CKR kranski produkt, produkt mestne občine Kranj. In s tem ne postanete, ne postanejo občani, nihče, komitent na LB-ja. Tudi transakcijskega računa se tam na imetnika CKR kartice ne odpre. Je pa plačilni v ozadju zaradi storitve, ki jo banka vrši za namene mestne občine Kranj. Jaz upam, da sem odgovoril tale del. Ok, hvala. Lepa rok. Še to jaz dopolnil, da cenik boste tako ali tako tukaj na mestnem svetu sprejemali za neobčane Kranja. Kar se tiče bolnišnice, regijske bolnišnice, zdaj mi vlada oziroma ministrstvo je najelo še eno mnenje. Vemo, da se zadeva vleče še od prejšnje vlade, dejansko odločitev še vedno ni sprejeta, je pa nekako rečeno, da naj bi bila v tem mesecu sprejeta, tako da bomo videli, kaj se bo zgodilo. Smo pa oddali vse, kar so zahtevali, oziroma tudi ogromno enih podpor, kot ste videli, tudi ostalih občin, ne samo gorenskih, ampak tja do Ljubljane, tudi posameznih ministrov, skratka, zbrali smo kar nekaj podpore in upam, da bo to zadoščal z vsemi našimi argumenti, ki imamo prednost pred ostalimi, predvsem pa seveda populacija je tukaj največja gostota in to je prav gotovo razlog, ki je najbolj vreden. Kar se tiče ledne dvorane, ja, ta bife je v naši lasti in tako kot vsi lokali, ki jih upravlja Zavod za šport, se oddajajo v najem. Zdaj jaz bom prosil direktorja Peranoviča, da pripravi mogoče eno poročilo, kar se tega tiče. Je pa zatečeno stanje malo čudno, tako da zdaj na novo to zadevo popravljamo iz preteklosti oziroma urejamo glede na nove stvari. Morate pa vedeti, da imamo kar težave z kadri, recimo ta na bazenu je zdaj nazaj dal to zgodbo, ker ni kadrov, ker dejansko prihaja do tega, da smo pred tem, da bi morali kakšen lokal tudi zapreti. Ja, Tanja, prosim. Ja, hvala. Ravno pač posteka postopek za to zadevo poznam. Torej, Zavod za šport je preko razpisa ponudil najemnikom zainteresiranim tako lokal pri letni dvorani, kot tudi na pokritem olimpijskem bazenu in letnem kopališču ter Gibi Gibu. Skladno z 19. členom ustanovitvenega akta mora k v bistvu oddaji v najem športne infrastrukture, s katero zavod upravlja, soglasje dati prej mestna občina Kranj, zato bo v prihodnjih dneh zavod na zaprosu za mnenje pred sklenitijo pogodb, tako da postopek je v teku in bo v kratkem času zaključen. Če si pa lahko, kar sem že glih pri besedi vzamem, pa bi dopolnila še oziroma pojasnilo dala, kar se tiče same dopisne seje zaradi bolnice, ta je bila sklicana predvsej na ad hoc in z namenom, da smo poskušali pripravljalce dokumentacije, ki ga je sicer naročilo ministrstvo, dopolniti v tistem res rekordno kratkem času še z vašo potrditvijo oziroma prizadevanjem mestne občine Kranj, da dobimo bolnico, ker je gospod že zaključoval svojim delom in ga v bistvu že oddajal na ministrstvo, da smo lahko še to dodali noter, zato je bilo tako na hitro in pač s pomočjo dopisne seje. Ok, nakratko, kar se mosta tiče, ja, kot je že večkrat bilo v javnosti že lani komunicirano, most naj bi se zaključil do konca maja. Zakaj ni zdaj delavcev? Tukaj je zdaj temeljijo oziroma postavljajo temelje za ta nadvoz ali pa podvoz, kakorkoli ga že imenujete, proti Iskri. Tako da, ko bo ta zadeva pripravljena za to, da se lahko obremeni, se bo postavila tudi čez
plošča za to, da bo potem prevozen. Kar se tiče te žive meje, bomo tja poslali inšpekcijo in seveda rezultat te inšpekcije bomo videli, če bo treba te ograje malo pristrižiti. Kar se tiče našega odhoda na Japonsko, gre za sodelovanje z japonskim mestom Fukui in pa z japonsko gospodarsko zbornico oziroma njihovo ambasado. Tukaj poteka že sodelovanje z osnovnimi šolami, kar je pa ključnega pomena, smo pa v konzorciju, ki skupaj z japonsko ambasado in njihovo in sicer pri postavitvi vodikove polnilnice tukaj le v Kranju. To bi bil projekt, ki bi bil sfinanciran strani Japonske. No in to je eden takih pomembnih zadev, ki bi jih lahko Kram pridobil. Kot vemo, je možnost velika. Predvsem pa imamo super lego, da bi lahko v Kram privabil v bistvu še več turistov, če bi nam uspel pridobiti to vodikovo polnilnico s pomočjo s financiranjem strani japonske ambasade ali pa vlade ali pa posebnega programa, ki se imenuje NEDO. Evo, to je to. Hvala lepa, Sonja. Hvala za besedo. Jaz bi se pa dotaknila zakona o dolgotrajni oskrbi. Zakon je bil sprejet 11.1.2022. In glede na zakon bi mestna občina morala ustanoviti nek zavod, ki bi se ukvarjal z pomočjo na domu, skrbi za starejše, medgeneracijskim sodelovanjem in tako dalje. Mene zanima, kdaj bo kakšen razpis ustanovitev samega zavoda, koliko delati smo, ali ga bomo ustanovali, ali ga ne bomo, ker odločbe so ljudje že dobili, a ne? In v bistvu sploh ne vejo več, kaj pomenijo, ker se ničesar naprej ne odvija in se ne obvešča, kaj se dogaja na tej osnovi. Ne? Drugo je, da sem seznanjena, da bo v naselju Iskrica tudi trgovina Lidl. Vemo, kakšno stanje je v celotni soseski planina glede parkirišč. Mislim, da parkirnih mest, pravzaprav sem prepričana, da parkirnih mest ne bo dovolj, da bodo s tem ogrožena še ostala parkirna mesta, ki so kakor toliko na razpolago, čeprav vemo, da tam je bilo procentualno izračunano, da je manj kot eno vozilo na stanovanje. Ne? Problem imamo že zdaj, pa me zanima, kako bomo to rešvali. Kakšna politika se izvaja v današnji dobi, da ni zagotovljeno za ta stanovanja, ki se delajo dovolj parkirnih mest oziroma tudi za trgovine, ki bojo v mest. In kako mislimo to stisko s parkiranjem rešvati? To je druga zadeva. Potem me zanima revizija poslovanja od leta 2018 do leta 2024. Koliko revizij je nadzorni odbor, izrednih revizij je upravo nadzorni odbor pa rednih revizij v tem obdobju in koliko revizij je bilo opravljenih v tem obdobju strani naše notranje revizijske službe redno. Samo da še preverim, če imam še kaj, ker nekaj sem mogla črtati, ker so že predhodnice o tem govorile. Se pravi, to je to. Ja, za enkrat ne bom dodajala vprašanj, ampak bo že tole dovolj, če mi odgovorite. Hvala. Okay. Tanja. Ja, hvala. Kar se tiče zakona o dolgotrajni oskrbi, bom kar jaz poskušala odgovoriti. Res je, zakon je v veljavi in oziroma v veljavo stopi
ali pa v funkcijo s 1.7.2025. Tudi mi kot ostale občine smo zavezane, glede na to, da nam je država naložila dodatne obveznosti, da se bodi si eden od obstoječih zavodov registrira za upravljanje te dejavnosti, v nasprotnem primeru pa moramo v ustanovitev lastnega zavoda. Pri nas trenutno pomoč družini na domu izvaja Dom upokojencev Kranj, ki se ni bil pripravljen registrirati za te dodatne naloge, ki jih pač prinaša zakon o dolgotrajni oskrbi, zato smo že pripravili osnutek odloka, ki ga boste dobili v obravnavo mestni svetniki, predvidoma še pred poletjem, najkasneje pa septembra. Naš plan je, da pa v bistvu v tem smislu načrtujemo naslednje korake, da bi predvidoma s februarjem prihodnje leto ali pa z marcem že zaposlil direktorja tega novega zavoda, ki dokler se ne bo konstituiral, seveda bo zaposlen na mestni občini Kranj. Do roka, ki ga prinaša zakon, bomo vsekakor vzpostavili zavod in tudi obstoječo pomoč na domu iz Doma upokojencev Kranj prenesli na nov zavod. Tako da vse delamo v smeri samostojnega zavoda, osnutek odloka, kot rečeno, je že pripravljen. Bili smo na dveh izobraževanjih, ker je zakon v določenih delih precej pomankljiv oziroma pušča siva polja in jih zdaj tolmačimo ali pa urejamo občine malo po svoje vsaka. Tako da verjamem sicer, da je še nekaj časa na voljo, da bomo to probali sčistiti, drugače pa tudi odlok živa stvar, da ga lahko tudi kasneje še spremenimo, vsekakor bomo pa sledili zakonski dikciji. Ok, hvala lepa. Iskrica, ni res, da je 0,80 na... Sprejeli ste OPPN, ker je 1,5 parkirnega mesta na stanovanje. Kar se tiče pa trgovine, so pa posebni standardi za trgovine, ki so odvisni, to se pravi število parkirnih mest je odvisno od velikosti trgovine. Tako da tukaj na to pač ne moramo vplivati mi, a ne? In to je to. Evo, kar se tiče same Iskrice, je pa res, kadarkoli jaz parkiram na planini Jug, je tam še ogromno prostora, tako da je možnost parkiranja za prebivalce planine na tem delu. Sam treba je malo več peš hoditi, pa je to to. Bo pa še dodatno parkirišče, zdaj koliko jih bomo naredili? To se pravi, ko bomo prebili do Špara, bo cirka 35. Ja, tako je, ja, taka cifra. 60 novih parkirnih mest bo na tem mestu zraven nasprot pokopališča. Točka 3 bomo dali pa podatek pismen, tako da... Je pa poročilo vedno na seji, a ne seji, ampak dobro, če že. Rok. Hvala za besedo. Tri zadeve imam. Najprej me zanima, zakaj na spletni strani mestne občine Kranj, mislim, da se temu reče, zavihek lokacije radarjev ne dela, pa se mi zdi zelo uporaben. To je prva zadeva. Druga zadeva, to, kar je bilo na začetku, se je omenjeno, most pri nekdani tovarni Planika, bi prosil za malo bolj obširno, da se mi pojasni, kakšno je konkretno dejansko stanje in kakšna je prihodnost, se pravi še mečkeno več kot na začetku bi lepo prosil, in potem tretja stvar, kakšna je časovnica, se pravi obravnave, tudi tukaj na mestnem svetu v končni fazi, OPPN-ja. Hvala lepa. Zdaj točka ena, bomo pogledali, zakaj radar ne dela. A to tiž... Ali pa predno gre na pot, pogleda našo internetno stran, pa... Dela, ne? Kakšen direktna povezava, ne, ampak na prostor.kran.si, ne, ker je spodej je povezava, ne, ta dela. Tako da mogoče tudi malo PR-ja, ne, lahko vidite lokacije radarjev in prikazovalnikov hitrosti, kje so, ne, ampak to so tudi škatle, ne, ni nujno, da bo tam res radar tudi noter, ne. Pa da še malo PR-ja naredim za to, ne, za drugo stvar, raven sem gledal, tudi nedavno smo objavili lokacije, pa ker smo govorili, ker ste govorili o lokalni prehrani, nedavno smo tudi objavili za pitnike, ne, 20 pitnikov imamo po mestni občini Kranj evidentiranih in so tudi objavljeni. Ne. Hvala lepa.
kar se tiče mosta pri Planiki, tam je stvar jasna. Ne? Imamo gradbeno dovoljenje, pripravlja se dokumentacija za razpis. Danes so bili predstavniki stanovanskega sklada, vemo, da kakšni so pogoji OPPN-ja, da moramo star most podreti. Tukaj pridobivamo evropska sredstva tako za mobilnost, kot tudi za iz poplav, za prestavitev tega glavnega kanalizacijskega voda. Tako, če bo vse po sreči, bomo pač nekako do poletja lahko že zbrali izvajalca. Ne? In edin problem, ki ga tam vidimo, je, to smo danes ravno govorili, da imamo omejeno področje zaradi drsta, kjer je ribe? Sulca. In sicer okno je odprto od 1. maja do konca novembra, tako da dejansko bomo poskušali še pred zaprtjem tega okna postaviti nosilne stebre, da potem lahko delamo, imamo pa še ostale pripravljalne dele, ker veste, da ta most bo cirka metr pa pol višji od obstoječega, ne? In bomo v bistvu, moramo zapeljati tudi vso cesto do križišča z te Savske ceste, kjer bo semaforsko križišče, ker je apsolutno premalo prostora, da je tam krožišče naredili. Treba še nasip narediti, skratka, vrsto dejavnikov, ampak bistveno je to, da bo Kran potem dobil tudi nova neprofitna stanovanja. Evo, to lahko povem, to se pravi, v letošnjem letu se bo zgodba začela odvijati, imamo tudi NRP in imamo tudi sredstva v samem proračunu. Tretje vprašanje je bilo pa časovnica OPN-ja. Ne? Zdaj, ni toliko od nas odvisno, glede na to, da pridobivamo soglasja z ministrstvov, preko 20, tam 26, 27 jih je, ampak glede na to, kar smo imeli v torek na kolegiju, a boš ti odgovorila, da... Ja, se bo povedala ona. Po letu je bilo javno razgrnjeno, vendar nam zakon naroča, da moramo še usklajeno okoljsko poročilo razgrniti, zato se mi zdaj od poletja smo se večkrat usklajevali z Zavodom za varstvo narave in varstvo kulturne dediščine. Na njihova usmeritve smo pripravili stališča do okoli 400 pripomb, ki so bile podane na javni razgrnitvi. Pričakujemo, da bomo zdaj uspeli v tem mesecu predati pisno na ministrstvo za prostor celotno gradivo, ki bo postopkovno zaprosilo spet naravo in kulturo, da nam potrdi okoljsko poročilo. Če bomo uspešni, bomo to lahko razgrnali. Smo pa vsebine v bistvu že tudi na drugih področjih toliko skladili, da računamo, da bomo potem ta končna druga mnenja z ostalimi, tudi 25-imi soglasodajalci na ministrstvih, lahko hitreje peljali naprej. Ok, hvala. Nataša? Hvala, imam dva vprašanja in sicer uporabno dovoljenje mostu čez reko Kokro in sicer izhajajoč iz vsebine vašega odgovora, prejetega na osnovi podanega vprašanja na 11. seji sveta MOK, je razumeti, da most čez reko Kokro ob gostišču Arvaj nima uporabnega dovoljenja. Na osnovi tega dejstva podajem vprašanje, ali ima MOK realen namen odpraviti nepravilnosti, zaradi katerih je most brez uporabnega dovoljenja in v kakšnem datumskem roku. Drugič, Park slovenske himne v Kranju. Park slovenske himne v Kranju žal ne odraža pomena in vrednote, ki jo himna Slovenije simbolizira. V parku manjkajo predstavitvene table, ki bi celostno predstavile vsebino slovenske himne ter nje zgodovinski izvor na način, ki bi bil razumljiv obiskovalcem parka tako domačim kot tudi tujim.
V parku je obstoječa predstavitvena tabla premajhna, skoraj nezaznavna in s tehniko ugraviranih črk nečitljiva, predvsem v slabem in deževnem vremenu. Ob drogovih evropske in slovenske zastave manjka na drogu zastava mesta Kranja. Napis Park slovenske himne na zunanjem robu marmornate klopi je nečitljiv in neprepoznavan. Prosim za odgovor do naslednje seje. Super, hvala lepa. Bomo pripravili na ta dva vprašanja. Jure. Jure je... No, lep pozdrav še z moje strani. Jaz imam tudi 3-4 stvari. In sicer najprej obnova mestne hiše, ki je zrcalo mesta in meščanov. Mislim, da je čas, da se aktivnosti glede obnove mestne hiše občutno povečajo. Priganja nas evropska direktiva glede dostopnosti za vse, se pravi, potrebujemo dvigalo. Gorenjski muzej je pripravil vsebinski načrt, kaj se lahko poleg razstav še dogaja. Inštalacije so seveda dotrajane. Tako v prihodnjem proračunu bo potrebno zagotoviti sredstva vsaj za projektni načrt, če ne že za kaj več. Jaz bom zadovoljen, če se bo sanacija vršila po terminskem planu v 4-5 letih. Prosim za pisni odgovor, pa še bolje bi pa bil sestanek pri županu z vodstvom muzeja pa pristojnimi uradi glede tega. Namreč sem predsednik sveta, zato se tako zanimam. Pol naslednja zadeva. Kako se bo rešilo vprašanje parkiranja na ustrežišču? Ali se naj uvede dovolilnica, kot je rešeno ponekod na Zlatem polju? V stražišču bo kmalo na novo odprt blok, bivši samski dom, kjer so sicer varovana stanovanja, vendar je parkirnih mest realno premalo. Edino javno, brezplačno parkirišče je pred trgovino in šolo, to je v bližini, pa že zdaj je zapolnjeno nekako na 90%, in to po večini z gospodarskimi vozili, kombi in podobno. Ali se razmišlja o plačevanju, modri črti, 2 ure brezplačno, nekaj podobnega? Prosim za odgovor. Potem pa tretja zadeva. Naj seveda najprej izrazim zadovoljstvo, da je v mesto prišla nova restauracija oziroma pizzerija, ki na prvi vtis odlično dela. Še posebej, ker s koncem aprila se poslavlja trenutna najemnica gostilne Kot, na žalost. V mestu na Prešernovi ulici pa je s postavitvijo mis zunaj pred restauracijo 400 grade nastal precej zožen pas za pešce. Na sredi je še svetilka, proti koncu pa se nasproti pojavijo še betonska korita na strani hotela Aktum. Pas je širok precej manj kot 3,5 metra, kot mislim, da je v odloku, smo se pogovarjali glede intervencijske poti. Torej prosim, če preverite širino teh pasov in se bolj jasno določi, do kam lahko gostinci postavljajo svoje mize in stole, da bo interventni pas širok 3,5 metrov. Še bolj pa bilo, da ko se naslednjič sprehodim, da so že zarisani, da so mize že umaknene. Majčkeno, a ne? Ja. Mislim, sploh v soboto je to grlo, a ne? Osko grlo in so zastoji, no? Po domače. No, pa še ena zadeva je, naš zlati kranjski orel na vrhu spomenika vodnjaka na glavnem trgu je ali zelo umazan, ali pa ga je načela rja. Predlagam, da se ga restaurira, obnovi. Enako tudi tlak. Decembra so potekale sanacije, zdaj pa spet veselo klopoče. Tako da... Hvala. Lepa, Jure, bomo dali pisne odgovore. Igor, prosim. Ja, preden grem k tistemu, za kar sem se javil, jaz bi pa v soboto raje videl, ko bom prišel pred to pizzerijo in pred Aktumom, da bodo stoli vse do Matjaža dol, ampak ne do župana, do gostilne Matjaža. Ne? Pa še pol naprej okrog vodnjaka, pa na najlepšem punktu, ko gledaš Poštno ulico, pa proti Pungradu, pa Prešernovo, da se bo v Kranju dogajalo, da bomo zdel 3,5 metra za pesce. Jaz sem se zdaj malo zredil, pa je še zame dost, da grem skozi, pa če je osko grlo, me tudi ne moti, če se malo stisnemo, pa en drug ga počakamo.
Je pa tako, če je interventna pot, če pa nekdo pride, preden bo korita omaknil, bojo že kelneri ali pa kdo premaknil kakšen stol. Pa tudi, če bo pri reševanju življenja zbujen stol, manj škode, kot da imamo mestno jedro, ki ne živi. To je moje mnenje. Pa še eno stvar, če te dopolnim, kolesa pa tele skirce, ne? Tam morajo obvezno zmanjšati, ker ne morajo mim prideti. Ne? In in dejansko se promet ustavi. In... Ampak se strinjam z Igorjem. No, jaz, kar se tega jaz sem tiče. Sam svoje mnenje povedal. Seveda kolega ima svojo pravico, da je povedal tudi svoje in bo verjamem dobil odgovor. To, kar pa jaz sem se javil, je pa pobuda. Pobudi seveda je treba glasovati. Pobuda nima finančnih posledic. Rok za izvedbo pobude, ki jo bom predlagal, ga predlagam, da je do naslednje redne seje. Pobuda pa se nanaša na uradni Facebook profil Mestne občine Kranj. Mi smo se o tem tukaj večkrat pogovarjali, da ne moreš komentirati pod temi objavami. Gospa Mendi Kokot, ki je nekoč delala tukaj, je takrat razložila, da je pa to zoprn, če kdo kaj grdega komentira in tako naprej. Jaz to razumem, da je to zoprno, ampak tukaj imamo celo občinsko upravo, imamo aparat, imamo ljudi, ki se ukvarjajo tudi z drugimi FB profili, kot vidimo. Ne? In ni noben problem, da jih se nekaj blokira ali pa zbriše, to je pač se tudi to dogaja, je manj škode kot to, da ne morejo ljudje komentirati, da ne morejo izražati svoje volje, predvsem pa se nekako omejuje sodelovanje v imenu mestne občine Kranj tudi nam, svetnikom in svetnicam. Tam je predstavljeno neko mnenje, to smo naredili, to bomo naredili, to je dobro. Marsikdo od nas ima drugačno mnenje, je tudi drugače glasoval, pa ne more tega tam napisati ali povedati. Tako da jaz verjamem, da je namen vseh nas, da se razvije zdrava debata, zato je prav, da je možno komentirati, ne nazadnje gre za občinski FB profil, a ne, za vse naše občanke in občane, ki so nas volili. Če pa bo prišlo do neljubih situacij, se jih bo pa sprot reševali. Če bojo pa tako hude, bomo pa spet lahko kdaj to nazaj spremenili. In da skrajšam po črto, dajem na glasovanje pobudo, da se najkasneje do naslednje redne seje Sveta mestne občine Kranj vzpostavi možnost komentiranja pod objavami uradnega FB profila Mestna občina Kranj. Hvala. V redu, hvala, Igor. Jure. Špravim. Hvala za besedo. Jaz bi sam najprej tudi, kaj Jure, tudi moj soimenjak povedal za pač to zgodbo. Nisem se najprej mislil oglasiti zaradi Kranja pa starega dela mesta, ampak ravno na zadnji seji Komisije za gospodarstvo in turizem je eden izmed lastnikov izpostavil še večji problem. Se pravi, zdaj se zapira kot, zapirala se ne bi pa še mogoče tudi stara pošta. To govorim zdaj neuradno, ampak če bo to šlo naprej, bo stanje alarmantno v Kranju glede gostinskih ponudnikov. Seveda pa mi kot občina, verjam, da tudi ali pa vi, pa mi kot svetniki nimamo prav veliko vpliva na to direktno. Posredno bomo pa mogli nekako glave skupaj strniti pa neke ukrepe narediti. No. To zagotovo. Ena dobra stvar je, da naj bi Matjaž dobil najemnika, ki bi odprl gostinski lokal, ne pizzerijo. No. To pa je. Ne. To sem okay. Don zvedel, tako da upajmo in tudi on zdraven lokal se je oddajal najem, tako da če je kdo zainteresiran, da to vzame v najem, z veseljem lahko se imate že kar nekaj razpisov zunaj, tako da mislim, zavod za šport. Okay. Na zadnji seji sem izpostavil problem, ko se peljete iz Labor proti železnici na levi strani, je tist vagon iz tiste vaje že kar nekaj časa, jaz odgovora nisem dobil. Predvsem je, bom rekel, z nekega turističnega vidika ali pa pripadnik kot lepega mesta Kranja, ne, se pravi, se pripeljamo in vidimo na desni strani neko to lepo veduto starega mesta, z ozadnjem karavank na levi strani, pa ne zdaj samo, ker sem bo še malo bolj pozoren, ker nisem dobil odgovora, tam ni sam ta vagona, ne, tam so tudi pragovi, ne švelari, da nam je navdo popravljal, da uporabljam tujke, pa nek kup še druge nesnage, nekih odpadkov in tako naprej. Tako da, še enkrat dajem pobudo, da mestna občina da pobudo ali železnicam, da to nekako malo odstrani, pa da se mogoče tudi tam nekako ali neko zelenje da, da mogoče ta mečken zastirke naredimo z
z nekim zelenjem. To je prva pobuda. Druga pobuda so pa naše ceste, spet sicer ena, ki je alarmantna, od Škofje Loke do glavnega krožišča pri Merkatorju. To je sicer cesta držav, mislim, od, če se peljete od Škofje Loke, se pravi potem ali pa od Biton, prvo, ki je alarmantno križišče, je v uvoz v, v Goodyear, skratka v ta kampus savski, kjer so lukne, nekaj tam vsake tog časa popravijo, ampak je res grozno stanje. Hkrati so potem lukne zdaj nastale že pred tem križiščem, se pravi tam, kjer je priklop na glavno cesto iz stražišča, pa potem na polje. Da pa ne govorim potem od Kulandije naprej, se moraš pa praktično voziti po desni strani ali pa skoraj že malo, da ne izven ceste, da ne uničeš svojega avta. No, tako da, ker sem pa tudi v navezavi glede cest, bi pa tudi prosil, no, sej nekako smo nekaj že govorili, malo sem tudi na komunalo apeliral, ceste po tej zimi pa ni bila to huda, so res alarmantne, ne sam, ne govorim iz krajevne skupnosti, iz katere jaz prihajam, pa za razmisliti bi bilo, no, da te ceste, da se ne flikajo, ampak da se mogoče res na teh, ki so te mrežne razpoke, da se pač, ne vem, podere to, da se dol pobere asfalt, pa da se na novo to naredi. To, to ne bi bilo fajn, da bi bilo neka usmeritev občine, no, ker sem hkrati tudi kolesar na cesti, pa je res kar velik problem tudi zaradi varnosti. Ok, hvala. Hvala, Jure. Maj, prosim. Ja, hvala za besedo. Dve zadevi bi imel. Ena je, kar sem že opozoril, mislim, da lani, pa bi prosil zdaj, če se bo dal kaj narediti v glavnem. Ponudnik mestnega prometa krši vozne rede, v glavnem zamuja se oziroma določenih avtobusov sploh ni. Tako da zdaj je, se pravi, februar pa marce, kar je na par ljudi prišlo do mene, pa je rekel, da je to pa zdaj ratel že malo problematično. No. Enostavno, po voznem redu bi avtobus mogel prijeti, pa ga ni. Ali pa pride zelo kasneje, tako da ljudje, ki imajo kakšne obveznosti, v mestu zamujajo in je precej nerodna situacija, tako da ne, bi bilo fajn mogoče malo, bi rekel, pobarati pa videti, kaj se da tukaj naresta. To je ena zadeva. Druga zadeva bi imel pa en tak predlog za obodoče, da se malo začne razmišljati o tem, v glavnem smo starajoča družba, v Kranju imamo kar nekaj stolpičev, ki so štiri nadstropni brez liftov. V Evropi, pa tudi v nekaterih občinah v Sloveniji, so se že začeli izvajati projekti, kjer občine pomagajo pri postavitvi oziroma umestitvi dvigal v to vrstne objekte. Tako da bi predlagal, da občina začne tudi o tem razmišljati, ker če ne v petih, v desetih letih bomo gotovo tam, ko bomo morali to začeti izvajati, bi bilo zelo dobro, da smo pripravljeni, da poskrbimo za starejše občane, ki živijo v tretjem ali četrtem nadstropju, ker se mi zdi, da bo to trend. Hvala. Ja, hvala lepa, ampak zato imajo pač rezervne sklade posamezni bloki, a ne? Ja. Vlasta, prosim. Ja, hvala za besedo. Če sam repliko na tole, sem v bloku, ki ima štir štuke, ne, in tok mejhen rezervni sklad, da nas praskamo skupaj, ne za fasado, niti za streho, to bo trajalo dolga leta, ne. Jaz imam dve pobudi oziroma dve zadevi, ena se ena je povezana z organiziranim zbiranjem zelenega odreza, ki ga opravijo individualne hiše. Če bi se dalo na komunalo, pač predlaga, da bi tako kot ostale odpadke, to se pravi komunalne pa biološke, pobirajo tedensko in na 14 dni, da bi se pa morda mesečno pobiral tudi zeleni odrez. Vse živa meja, vse te razno razne veje in ostalo, kar posamezniki požagajo, porežajo, pokosijo in tako naprej. Ker zdaj morajo to vse sami voziti na komunalo s razno raznimi prikolicami in je res malo smotano, no, po domače povedano. Pač, če ta opcija obstaja, bi bili zelo hvaležni. Seveda to ne bi bilo redno, ampak bi predhodno obvestili vse zainteresirane. Druga je pa zadeva, ki je povezana z posaditvijo dreves. V mestni občini Kranj se v zadnjem letu posadilo ogromno dreves, kar je pohvalno. Tudi na tem področju res smo zeleno mesto,
Ponekod so tudi zelo na gosto posajena, tako da, ko bojo krošnje se razrasle, bo kar gosta senca. Okay. Žal pa se nič ne premakne na mestnem pokopališču v Kranju, kjer se je požagalo nekaj dreves in so potem nadomestili z nekaj manjšimi drevesi. Namreč občani se name obračajo s prošnjo, da v njihovem imenu vprašam, kako je z zelenitvijo te ograje betonske oziroma zida, ki meji na Kulandijo, da bi se v tistem delu morda posadilo nekoliko več dreves, da bi se ta pogled na shopping center nekoliko bolj omilil in da bi pokopališče postalo pietetni prostor. Kaj ti namreč? V zadnjem času se dogajajo zanimive stvari. Ne le, da je če dalje več sprehajalcev, ki itak samo tranzitno pridejo čez pokopališče, pripeljajo sabo kužke, grejo na kolesu, na mopedu, da se hranijo na, pa pijejo na pokopališčih te bratje pravoslavni, ki imajo pač seveda drugačen obrednik pogrebni. Skratka, da kužki lulajo tam za cipresami in tako naprej, da bi se mogoče malo več reda vzpostavili, pa da bi redar zašel tudi kdaj na mestno pokopališče Kranj, pa tudi kakšnega, mogoče tudi s kakšno globo, ne samo pozarjati, ampak tudi kakšno kaznijo. Skratka, kranjsko pokopališče je vse prej kot pietetni kraj, tako da prosim, dejmo nekaj narediti v tej smeri. Hvala. Zdaj, če bom jaz najprej odgovoril za tale zeleni, odres, isto sem jaz prišel do tega zaključka, naročil direktorji, da mi pridejo iskati prpeljo, tako da mi povedal, koliko to stane. A ne? Je pa možnost, zdaj sem z njim tudi na liniji, a ne, da bi Maja naredil posebno akcijo v okviru kosovnega materijala. Tako je. Ker je problem, saj tam pri meni, ker sem pri Kokri, ker veliko ljudi vozi ob Kokro, ne, in potem, ko pridejo poplave, se čudijo, zakaj potem reka poplavlja in se zaustavljajo določene zadeve. Tako da to, zdaj sem jaz tudi na to zadevo trču, ne, in bomo uredili, no, na nek način. Tako da, evo, sem direktno vpleten v to. Zdaj pa, Marko, še ti povedal glede tega, da imamo tudi mi ogromno mailov vezanih na ozelevanje pokopališča. Nekaj oseb je zelo vztrajnih, tako da, Marko, boš ti kaj povedal. Ja, pa moram paziti, da ne bom preveč povedal, ne? Da me potem ne bodo citirali. Sej, vsi vemo, smo dobili vsi podobne maile. Ker ste rekli zeleni zastor, ne, nekaj se je že v okviru teh akcij, ki smo jih res imeli, smo zasadili več kot 1000 dreves, ne, pa to ne dreves za 10 evrov, ne, ampak teh ta večjih v drevoredih, ne, ki so tudi precej dražji. No, del smo jih zasadili že en začetek drevoreda pred pokopališčem, ne, in v okviru projekta, ki je bil že omenjen, ne, kjer bomo na eni strani delali tudi parkirišča oziroma nadomeščali parkirišča, preko katerih se bo delala cesta, mimo grede, gradbeno dovoljenje je že pravnomočno, ne, se pravi, to je za, tam se bo potem rondo pred toplarno delala, ne, in mimo tega rondoja vse ob ogradi pokopališča bo tudi v skladu z dogovorom z ZVKD-jem zasajen drevored. Ne. Tako da bo nek zeleni zastor, da bo vsaj v določenem delu onemogočil pogled na nakupovalni center, ne, v neposredni bližini. Kar se pa tiče zasaditve znotraj, no, smo se pa večkrat pogovarjali z komunalo Kranj, ki upravlja ta pokopališče in radi bi, no, od vseh posameznikov, ki predlagajo zasaditve, da nam konkretno predlagajo lokacije, ker res jih ni veliko, ne, ker grobovi so tudi zasajeni oziroma postavljeni, pardon,
precej na gosto, ne, predvsem na novem delu in tam ni prav veliko prostora za novo sadno dreves. Ne. Seveda je prostorsko tudi že v preteklosti, že pred desetletjem bilo določeno širitev tega pokopališča, potem na drugo stran proti državni cesti in v bližnji prihodnosti bo komunala Kranj tudi pripravila projektno nalogo, ki bo obdelala tako to novo širitev, potem tudi morebitno dodatno zasaditev in pa tudi ureditev starega dela, kjer pa je pod zaščito Zavoda za kulturno, se pravi ZVGDS-ja. In tudi smo imeli že kar nekaj sestankov tudi z njimi. Ne. Potem so pa še neke druge pobude posameznikov tudi za grobnice, no, ki jih tudi moramo še definirati. To smo zdaj prvič v sploh v 20 letih dobili. Ok, hvala lepa. Sebastian, prosim. Hvala lepa. Cesta proti Kaliji, sicer ta oska cesta, ki pele potem naprej proti šolskemu centru, veliko rajanov me je ustavili in sprašujejo, če je kakšen plan občine, da bi to cesto naredili bolj varno za pešce, predvsem v teh poletnih oziroma lepih dnevih je tam zelo veliko pešcev, je pa zelo nevarno, ker pridejo avtomobili z leve, z desne strani in se morajo omikati celo dol proti Nivi, tako da ali občina planira tam, da bi nekako malo bolj varno uredila tiste 200-300 metrov na eni strani in potem naprej tudi proti šolskemu centru, kakšno bolj varno potko, zdaj ne govorim mogli, da bi mogli asfaltirati, ampak mogoče ima bolj v smeri tega, da bi se saj uredilo z neko primerno ureditvijo ali pa bankino, ja. Ok, bomo dali. Da bi bilo bolj varno. Hvala. Bomo dali pismo. Hvala. V redu. Ja, zdaj gremo. Sam počakali smo. Zdaj pa sam povej točno definicijo, o čem glasujemo. Glasujemo o naslednji pobudi. Uprava mestne občine Kranj najkasneje do naslednje redne seje zagotovi možnost komentiranja na uradnem FB profilu mestna občina Kranj. To pomeni brez finančnih posledic. Ja, seveda, ne finančnih posledic. To se pravi, če bomo mogli za to novega človeka zaposliti, je to finančna posledica. Ja, župan, ljudje imajo zadelati, ne? Ja, v redu, sej nič hudega. Če boste to ocenili, boste rekli, da niste realizirali, ja. Bomo pa dali novo pobudo, če tako. Bomo hoteli, ko boste vi ocenili, pa bomo najdel sredstva. Tako ja, v redu. Ampak sem siguran, da si okay. Ne želite glasujemo debati, o tem. Ker bomo mrske odkrili. Ok. Okay. Vašo prisotnost, prosim. Osemindvajset, kar velikne se še. Ok, prosim, če 29, prosim, če glasujete. Ok, imamo pa naslednje seje. Hvala lepa. Kdaj še? 23 za, nihče proti, soglasno sprejeto, hvala lepa. Predno zaključim še to. Naslednja seja je 22. maja. In pa 19. junija. To je predvideno, to se pravi, do poletnih počitnic še te dve seji. Če bo kaj nujnega, seveda se bomo slišali. Tono točko bomo obdelali na kolegiju župana, kar je Igor predlagal. Tako da želim vam lep večer in pa vse lepo tudi za praznike, ki sledijo kmalo. Lep dan, srečno.